Ja, lep pozdrav. Danes mislim, da imamo prvič v tem občinskem svetu sejo malo na terenu, pa mislim, da tudi prav, da se dobimo dejansko na območju, ki je bilo izredno obremenjeno z to begunsko krizo, pa seveda poleg tega območja je bilo na različnih območjih, seveda tudi na Bizeljskem, na obrežju Brežice in podobno. Moj namen je bil, da tudi svetniki se seznanite in vsaj delno vidite, kaj se je dogajalo, čeprav danes to, kar se je, kar danes vidite, je praktično zelo malo od vsega. Mi smo videli tudi Vase Rigonce, ki je bila na nek način dejansko še daleč najbolj obremenjena. Posebej pozdravljam vse goste, ki so prišli, to so Lado Bradač, Darko Bud, mislim, da že prita, je že tudi tu, Mihajla Boraniča, predsednika krajevne skupnosti, Sandija Hervola, policijska enota, Zdenka Močnik, Irena Pirc, Darko Bukovinski, Dražen Lavojevič, ne vem, če je tu ali ni, Miroslav Laktič, Aleksandar Zupantič, oziroma na mesto njega Darko Forlan, Simono Potočnic, Ivana Boškovčevič, Janko Hrastošek, Zinka Žnidršič, Karitas, potem za Rdečega križa, mislim, da smo tudi tu, Boštjan Barič, Romana Tomše, vodje, zdravstveni inšpektorat, Branko Podpečan, Marjan Cvetković, Forlan, vulkanizarstvo, člani sveta krajevne skupnosti in predstavniku medije in pa seveda še vsi ostali voda, ki jih nisem posebej pozdravil. Mislim, da je prvo, da se dobimo tu v Dobovi in seveda najprej, da si ste vsaj malo ogledali, kakšna situacija je bila v naših krajih, kajti dejansko tist, ki ni na terenu, ti ni doživljal, to je zelo težko dejansko sploh dojemo, zakaj se gre. In mislim, da imamo tu pripravljen tudi nekaj slik, da bo mogoče na kratko seveda bili priprave. Najprej bi prosil prisotnost, da vidimo, če je ta seja sploh sklepčna, tako da lahko začnemo z delom. Upravičil se pa je Andrej Šmajger. Praktično ugotavljamo, da je v tem trenutku 28 prisotnih v dvorani, kar pomeni, da se jo lahko začnemo. Sama seja je bila sklicana na nek način na pobudo krajevne skupnosti Dobova, tudi nekaj svetnikov, pa tudi sam sem bil mnenja, da je prav, da se tudi občinski svet seznani z to problematiko. Konec koncem dejansko v občini Brežice oziroma v tem delu občine so bile skoraj na nek način podobno kot v nekih izrednih razmerah, kar je pa seveda tudi negativno vplivalo na podobo kraja, podobo gospodarstva, kajti zelo hitro vemo, da so bile tudi reakcije precej neugodne. Verjamem, da tudi vsi te danes, ko sem vas naštel, ko ste prišli, seveda pozdravim tudi vas svetnike in pa delavce občinske uprave, je danes za vas verjetno tudi en takšen dan malo bolj umirjen in po napornih tednih, ki ste jih praktično bili v te neprijazni zgodbi do naših občanov, do beguncev in do vseh nas. Mislim, da je danes kar to ena taka olajšalna okoliščina, da se malo odpočijete. Prvo je, da mogoče malo na kratko nademo eno kronologijo, kako se je začelo. To so bile tiste prve prostori, ki so bile v policijski enoti, narjene postele, ki so bile pripravljene za prve begunce. To je bil čas, ko se je nekako ocenjevalo, da če mogoče bojo v občino Brežice prišli, mislim, da je to bilo 18.10., to je bilo tiste prve dneve, ko smo imeli sestanke, se pričakuje mogoče tako kakšnih 400 beguncev, maksimalno do 600. In zato je bilo tudi nekako narejeno v sami, bi rekel, garaži od policijske enote. Eno takšno prenočišče, kjer bi lahko prenočali otroki, gospe, mislim, ali pa begunke in podobno. Poleg tega pa seveda je bilo izven tudi postavljenih nekaj šotorjev, tako da je bilo še nekaj več tega, če gremo na naslednjo sliko. To so bile pa že Rigonce 20.10., ko so se začeli ti begunci zbirati v Rigoncah, kjer jih je naenkrat prišlo 7600 in dejansko takrat so se začele stvari
zelo, bi rekel, obračati na glavo. Količine beguncev so bile izjemno velika števila in seveda problem je bil, da so te nastavitveni centri naenkrat brežiški bili daleč premali in seveda veste, kako je bilo, če je v centru, ki je bilo predvidno 400-600 beguncev, je bilo naenkrat tudi več kot 4000. Če gremo naprej. To je bil potem na hitro najden novi še en dodaten center v Beti Dobova, kjer je se vrtelo tudi nekje do 2000 beguncev. Znotraj so bile v halah nastavljene tudi postelje, da so lahko malo begunci seveda se počinili. Večina moških pa teh je bilo pa veni, kajti so želeli biti bolj na zraku in seveda zelo radi so tudi kurili kakšne deke ali kaj podobnega. To je bilo ena slika pred samo policijskoj postajo, kjer so jih tudi odvažali, še gremo kar naprej še. In ta dan je že bilo 12 tažen beguncov, to je bilo tudi eden najbolj obremenjenih dnevov. Potem so se začeli požigi šotorjev v samem begunskem centru, kjer je bil praktično ta begunski center popolnoma skoraj požgan in je bilo potrebno dejansko vse to nekako razmontirati in postaviti na novo. Če gremo naslednjo, to so še ta pogorišča. Tako je to izgledalo z Rigonškega mosta, ko so begunci se nekako zbirali in potem pešli ali proti Dobovi ali proti Brežicam, večinoma proti Brežicam, proti policijski postaji. To je bilo še ena slika v Rigoncah, tam v tipku meji, kako je to izgledalo malo daleč, ko so se begunci začeli zbirati, tu je bila že vojska, in z oklepniki. Naslednja slika. Tudi tu se že vidi in seveda potem se je v Rigonca ponavadi bilo tako, da se je formirala ena skupina do 2000 beguncev ali mogoče več ali manj in potem seveda so se te begunci nekako peš prišli do mesta za njimi. Seveda je več ali manj ostajalo neka taga, čeprav ta je še zelo nežna slika proti vsem tistim. Mislim, da prav, da povemo, da smo v teh dneh, v tem kraju nabrali približno 105 ton samo smeti. To je uradni podatek komunale. To je bilo tudi ena od zgodb. Na eni strani je bilo vedno govorjeno, da dejansko so ti begunci popolnoma nepreskrbljeni, da ni vene hrane. Jaz ne bom obsojal, da so zdaj ti begunci krivi, da je bilo to, ampak dejstvo, ta slika je bolj nastala z namenom pokazati tujim novinarjem, da je tudi hrane tu in da seveda je tudi veliko zavržene, kar je bil glavni cilj, da se pokaza, da ni res, da delamo nehumano, kajti predvsem v nemških medijih nekateri se je pojavilo, da smo izjemno nehumani. Na to so me tudi upozorili določeni podjetniki iz Dobove, ki poslujejo z Nemčijo in so rekli, da bi bilo lepo, da bi tudi upozorili mogoče te tuje novinarje na nek način, da vseeno skrbimo, seveda pa ni lahko skrbeti v takih nepredvidenih dogodkih. Če gremo še naprej. Tako je tudi veliko raznih dek ostalo za njimi, čeprav so se, jaz mislim, da kar nove deke jim skozi davale in pa seveda tudi veliko se jih je zažgalo, veliko jih je pogorelo. Tudi postelje v begunskem centru Brežice so bile več ali manj skurjene. Če gremo še naprej. To mislim, da smo nekje na potu, niti ne vem, ali je to Dobovi, verjetno Dobovi, pred Betikoj na cesti. To je še tudi ena takšna slika, zelo podobna, v Dobovi, Livarno, potem na novem šotorišči, ki se je postavilo. Treba povedati, da potem nekako se je bilo prva želja, da bi se postavilo še dejansko begunski center v tisti hali BGS nasproti tega perona, na katerem smo bili. Seveda, ki bi bil popolnoma dejansko, takrat, ko so bili vsi oklepniki in pa vse zablokiral Dobovo in pa v primeru, da bi prišlo znotraj do požarne varnosti, bilo verjetno izjemno, izjemno nevarno. To so neke slike zadovoljnih beguncov, kot vidim. Med njimi so se tudi nekateri z veseljem slikali, nekateri manj. Še če gremo naprej. Seveda, tu treba posebej povedati, da enostavno je bilo ta begunska kriza izjemno se reševala na plečih, predvsem prostovoljcev in pa vseh ostalih. Ogromno je bilo tu Rdečega križa Karitasa. Tu so dve gospe, ki so praktično cele dneve bile med njimi in ja, Adra tudi, Simona Potočar, ki so res izjemnimi napori dejansko poskrbeli
zato, da je koliko toliko vse teklo, da so bili tudi oskrbljeni ti begunci. Seveda treba pa povedati, da dejansko, če imaš ti 10-11 tažnih beguncov, je nemogoče, da jih to nadejo prostovoljci in zato so bile tudi nekako moje zahteve in pa, da se čim prej poskuša to organizirati na nek način profesionalni, še posebej, kaj ti vemo, da dejansko, ko so določeni prostovoljci prišli, so prinesli, ne vem, par sandvičev, par juh, so s tem nadeli več in manj kakšen celo med njimi vznemirjenje, kot pa dejansko pomagali in zaradi tega se mi vidi, da je bilo zelo pomembno, da se kasneje tudi prej sle organizirali. Tu je bil tudi predsednik Pahor, s katerim smo s helikopterjem tist dan se pelali in smo pogledali, kako je zgledalo z zraka ta naš dan in nekako to je bilo pri Rigoncah. Druga slika, če gremo, naprej moramo imeti. Ja, to je bila druga skupina v Brežicah, oziroma ne, v Dobovi pri Beti. Naprej, če gremo. To je bilo, kako je zgledalo pri Beti, v sami noter, v hali oziroma veni, kako je zgledalo z venske strani. To je bila skupina naslednja, ki je po nasipi so je pelali proti Brežicam, tudi ena velika skupina. Tako je zgledal begunski center v Brežicah z vrha, poln pri policiji. Tu se je pa postavilo tudi novo šotorišče in v katerega je potem večer še prišlo tudi par tisoč beguncov. To je bilo na hitro postavljeno novo šotorišče, tudi krajevna skupnost in vsi skup smo zahtevali, da se postavi neko šotorišče, ki bo tudi ogrevano, kajti po eni strani, tako kot smo skrbeli vedno, da bi čim bolj normalno steklo življenje v občini Brežice, smo tudi si želeli, da bi se nekako vsaj koliko toliko bolj normalno bo skrbelo tudi za begunce, vsaj za tiste, ki so si to želeli, bilo je med njimi tudi nek otrok, ženske, seveda moški so bili pa bistveno bolj problematični in tudi dost bolj agresivni in so tudi bili zelo hitro pripravljeni delati kakšen konflikt. To se je pa že potem začelo v Dobovi na železnici, na tem peroni, ko je že bil dogovor med Hrvaško in pa Slovenijo. Žal, seveda, vsaj naši in po moje pričakovanja so bile, da ko bojo prišli begunci na ta peron, da se bojo enostavno samo popisali in šli na drug peron naprej. To se še zdaj 100% ne izvaja. Danes smo dobili neki obrazložitev, da je razlog, da slovenske železnice nimajo dost velike vagone, da bi dali in še vedno te begunce delno prevažamo po Brežicah in popisujemo na drugih centrih. Tu nismo posebej omenjali, da je bilo še seveda določeni begunci, ki so bili tudi na Obrežju, ki so jih prepeljali in pa določeni tudi na Bizeljskem. Prav tako je bilo tam v Rakovci, mislim, da je bilo tudi en dan nekaj jih in je bilo res izjemno naporno. Naporno seveda je bilo za vse, ne? Bilo je izjemno naporno za civilno zaščito, ki je verjetno Zdenko Močnik tudi tu med nami, Rdeči križ in vse. Seveda kasneje pa tudi se je prej slej začelo ugotavljati, da je zaradi teh raznih informacij, ki prihajajo, začel tudi upadati promet, predvsem domačim lokalnim podjetnikom. Zaprt je bil tudi mejni prehod v Rigoncah, kar pomeni, da se je dejansko to sodelovanje za Hrvaško popolnoma ustavilo. Imamo še kaj, da tukaj čas zaključujemo. Danes moram reči, da seveda je ta stanje bistveno boljše in nekako smo prišli do tistega, kar je bil že v štartu, recimo tudi predlog občine, že takrat, ko še ni bilo beguncev, da bi te begunce dejansko z vlakom pelali in seveda, da bi jih potem predstavili v drug vlak in šli naprej po centrih, kajti nesprejemljivo je, da bi v enem kraju se zadržavalo več kot 10 000 beguncev, ki pa še so specifični, večina jih ni želelo pomoči, naših ne, prvi pomoči ne drugih, ampak je bila večina želja priti čim prej v Avstrijo ali Nemčijo, zato so se tudi bistveno drugače vedli, kot bi se neki begunci oziroma so se čas begunci, ki so prihajali z Bosne ali pa z drugih kriznih področij in med njimi je bilo kar en kup seveda takih migrantov, ki enostavno niso hoteli in so dobesedno poskušali provocirati z verjetno željo, da so šli naprej. Seveda bilo je tudi precej raznih medijskih informacij, dezinformacij od začetka precej, kako se vse nehumano dela, kako ni poskrbljeno za hrano in podobno. Kasneje se je ta stvar začela verjetno prevešati v celo kontra smer, vendar definitivno mislim, da je bilo precej težav.
Seveda v začetku naše povem, da je bilo precej težav tudi v zdravstvu, še skoraj največ, kajti dejansko smo se šele, begunci so že bili tu in smo potem v petek iskali, kako organizirati zdravstvo. Tu seveda treba vedeti, da najprej se slonilo več ali manj na zdravstvene domo in pa bolnice Brežice, kasneje pa so se nam potem pridružili iz Krškega in pa seveda z koordinacijo nekako, mislim, da se v nedeljo šele potem stvari so uredile in da so določili koordinatorji in da so te zdravstvene storitve tudi stekle nekako bolj normalno. Dejstvo je, da v celi te zgodbi mislim, da smo lahko samo hvaležni tudi policiji, da ni prišlo do kakih večjih konfliktov ali pa morda celo kakšnih hujših poškodb, kajti te množice so bile res precej težko gladljive, nepričakovane, sproti se je precej improviziralo in moja želja je tudi danes, da dejansko seveda za nazaj se stvari več ne dajo popraviti, dejstvo pa je, da je za pričakovati pri prihodnosti, da se še verjetno te stvari ne bojo tako hitro umirile in zato seveda mi upravičeno pričakujemo oziroma zahtevamo tudi od vlade in pa od vseh legalno izvoljenih predstavnikov, da te stvari normalizirajo, da se življenje v eni krajevni skupnosti vrne v normalna pota, kajte dejansko nekako nismo več navajeni, da bomo gledali vsaki dan na cestah oklepnike, kamione, rdeče križe, sirene, helikopterje, ki ti brnijo in danes je to, kar se dogaja, zelo malo. Jaz najprej še danes sem bil tudi na Šentilju, kjer je bila skupnost občin, pa je bilo rečeno, da je Šentilj bistveno bolj obremenjen kot Dobova. Moram reči, da tam ni bilo videti nač dejansko, kajti v begunskem centru je bilo nekje ob 12. še samo najboljši rak, 340 beguncev, drugi so že šli prek. Je mirno, je bistveno bolj čisto, ni naselje nekih oklepnikov vsega, tako meni, da tudi psihološki učinek je dosti manj obremenjujoč, kot je tu pri nas. Zdaj prvo še, da povemo, da je krajevna skupnost sprejela neke sklepe, katere jaz mislim, da je prav, da je tudi občinski svet podpre, kajti dejansko vsi te sklepe krajevne skupnosti so v dobrobit tako krajanov, kot tudi beguncev, tudi za njih, to bilo najbolj primerno, da smo jih na tak način razvažali po občini po 8 km, pa tudi to, da so nekako bili prepuščeni, bi rekel, potem po poteh, po poljih. Upam samo, da ni še kakšna tragedija v kakšni grmovi ostala, ki jo bomo odkrili naknadno ali pa v kakšni reki Sotli. Zdaj, kar se sklepu tiče, ste jih dobili, mislim, da jih imate, danes ste jih dobili, še malo smo jih dopolnili, smo jih še popravili, tako da si jih lahko preberete, od njih boste tudi lahko razpravljali. Prav pa je seveda, da imamo kar nekaj gostov. Najprej bi dal besedo predsedniku krajevne skupnosti, ki je bila tudi daleč najbolj obremenjena, pa bi prosil na kratko gospoda Mihata Baraniča, da na kratko pove in pa seveda tudi tiste predlogi, ki ste jih dali, potem bi dal pa gospodu iz policije, Lado Tibradača, da nam pove, kakšno je trenutno stanje in predvsem verjetno nas bolj zanima, kaj bo jutri oziroma kako se pripravljamo v primeru, če prije tretji val. In pa seveda tudi gospodu Darku Butu, ki je zaščito in reševanje imela ves čas glavno vlogo in pa seveda, da nam mogoče predstavniki javijo, vsi ostali pa seveda, jaz mislim, da je bolj pomembno tudi, da date, če bo kakšno vprašanje, da odgovorite, oziroma če bo želel še kdo od teh vabljenih, kako besedo bomo tudi dal. Bi pa prosil, da se vsi nekako na kratko, 5, maksimalno 10 minut, da bo hitreje šlo. Prosim, gospod Baranič, prvo. Hvala lepa za besedo, spoštovane članice in člani občinskega sveta občine Brežice, spoštovani cenjeni gosti, predstavniki krajevne skupnosti Dobova, sveta krajevne skupnosti, spoštovani predstavniki medijev in pa ne nazadnje tudi spoštovani podjetniki, ki izhajate iz tega okolja. Dobrodošli v Dobovi, v kraju, kjer nas je 3000, kot sami dobro vete. Ta begunska kriza nas je pa nekako prizadela 100 tisoč ali še več ljudi in moram reči, da tako mali kraj z takšnim pritokom ljudi zelo težko ali pa nemogoče živi. Vse to, kar je omenil spoštovani gospod župan, drži.
In moram reči, da krajani Dobove smo potrpni. Smo potrpeli, marsikaj prenesli, pa tudi marsikaj postorili. Tisto, za kar so ustanovljene marsikatere službe, smo opravili krajani, vaščani sami, da lahko smo živeli v tistem obdobju človeku primerno življenje. Jaz lahko samo to rečem, da mogoče vsi nismo bili pripravljeni na to, tako ne krajani, tako vaščani Rigonc, vaščani Dobove, kako tudi mogoče občina in pa državni organi. Vendar te ljudi je potrebno nekam spraviti in zavedamo se, pa tudi zavedali smo se, da najbližje je najlažje te stvari urediti, zato smo tudi v krajevni skupnosti skupaj z občino, županom, pa tudi s pristojnimi državnimi službami sodelovali, da se te ljudi čim prej oskrbi, da se jih nekako v humanem kulturnem načinu pospremi v objekte ali pa na druge lokacije, kjer naj bi to živeli. Tu lahko rečem sledeče. Krajevna skupnost Dobova je z svojimi resursi, ki jih ima in pa zmožnost sodelovanja, pa tudi priprave območje terena postorila tisto, kar smo lahko postorili, kar smo dolžni, za kar so nas naši ljudje tudi izvolili in za kar nam tudi zaupajo. Mogoče ne vsi, vendar pa tisti, ki so občutili, ki smo občutili in ki še občutijo težavo tega begunskega vala. Tu mislim prebivalci Rigonc, Mosteca, Mihalo, Zloč, Dobove in nenazadnje naši podjetniki, kateri dajajo velikemu številu kruh, predvsem domačim ljudem z Dobove. Pred njih je ogromno se to poznalo, se pozna in bojim se, da bo tudi v prihodnosti tako bilo. Svojimi sredstvi smo omogočili, da so te nesrečni ljudje nekako uredili smo jim poti, da so lahko hodili neomejeno, ne po blatu in ne po ne vem po čemu, da nekako so lahko potovali po drugi strani, pa nekako smo skrbeli, pa tudi ljudmi se pogovarjali, da naj nekako potrpimo in pa da situacija se bo izboljšala. Na pobudo krajanov Dobove in pa dela, kjer je bil predviden zbirni center v BGS-u, smo na korespondenčni seji sprejeli sklep, da temu nasprotujemo in vse te naše sklepe, zaveze tudi posredovali medijem, tako da se ta zadeva ustavila. Smo pa pristali, tu moram povedati jasno in glasno, da se na mesto zbirnega centra Beti zgradi center Livarna, kjer se naj bi te nesrečni ljudje zbirali in podvažali, vendar pod pogojem, da se v tem zbirnem centru nekako zbirajo ljudje, ki prihajajo skozi zeleno mejo, vsi ostali te ljudje, begunci, pa naj bodo podvrženi kontroli na železniški postaji, kot je že omenil župan, in naj grejo naprej. Kajti to, da se bo nekako v Dobovi te ljudi predstavljalo levo in desno in jih ne vem kako mučilo, ali bodi si peš ali sprevozi z avtobusi, nikamor ne pelje, pa tudi ne bo peljalo. Mi smo danes tele na svetu krajevne skupnosti na izredni seji sprejeli 11 sklepov, katere ste tudi vi, spoštovane svetnice in svetniki, prijeli. Vidite, da so tehni bili in z tega mesta moram reči zahvalo tako državnim organom, Ministrstvo za notranje zadeve, kot upravi zaščito in reševanje, da smo del te zadev nekako uspeli zrealizirati. So pa še stvari, ki pa bojo dolgotrajne in o kateri bo treba tudi še dodatno reči. Zavedamo se, da te ljudi treba nekam pospraviti. Zavedamo se in vemo, da je Slovenija velika, da ni samo Slovenija Dobova, da ni Slovenija samo občina Brežice, da je Slovenija 2 milijona ljudi, da je 212 občin in vse k temu bi lahko marsikaj dodali. Tudi to se zavedamo, da so zbirni centri po naši državi, vendar prav bi pa bilo, da se tudi po drugih okrajih, tam, kjer so možnosti, te ljudi razporedi, da ne bo bilo to samo v Dobovi in pa seveda bojimo se tega, kar se sušlja po okoliških, bodi si gostilnah ali pa tudi kakšnih privatnih debatah, da se načrtuje ali je že celo v razgovori za povečanje tega našega zbirnega centra, da bi se tu še število povečalo vsemu ostalemu. Naši sklepi sveta so jasni,
to na tem stališču bomo tudi v bodoče delovali, zagovarjali bomo vse tisto, kar naši ljudje si želijo in tudi zahtevajo. Nekako zadovoljni smo, da je z našimi prizadevanji prišlo do odprtja mejnega prehoda, kajti nismo vedeli, zakaj je zaprt. V vseh tistih trenutkih, ko bi lahko bil ta mejni prehod odprt, pa ni bil, pa nekako se je življenje ostavilo. Verjamem pa, da s trdnim delom, pa tudi s pogovorom z upravo, policijsko upravo Brežice, bomo uspeli, da tudi večji promet, večji tovor lahko stekel skozi Dobojo, da bo ta naše gospodarstvo ponovno zaživelo. Če povzamem vse to, kar se v tem času dogaja, je žalostno. Je tragedija za te ljudi, ki prihajajo, je žalostno za nas, za naše ljudi in pa seveda za nas, da nas Dobovčane prikazujejo v takšni luči, kot da smo v vojni, kot da je tu vojno stanje, kot da se napadamo en drugega in da ta vozila, ki so tu, nam kazijo našo sliko vsakdnevnega življenja. Turisti, ki prihajajo v naše kraje, ljudje, ki iščejo ali dobijo usluge na takšnem ali drugačnem področju, se tega bojijo in ne vem, kako bomo lahko to opravili. Tudi, če ravno mogoče ni pošteno, moram pa tudi to povedati, da smo tudi z mediji, tu v krajevni skupnosti, krajani, nezadovoljni bili s poročanjem, kajti izkrivljena slika je marsikdaj šla v svet o tistem, kar se ni dogajalo, pa so pisali, da je bilo res tako. Kilogrami, bom rekel po domače, šajterge, hrane, ki smo je pobirali krajani sami, za njimi pa vozili zbirne centre, dokazujejo, da te ljudje ne spoštujejo svojega življenja in tudi tistega ne, kar so pridelali ali kar smo jim dali. Zato nekako verjamem, da je čas, da se na tem področju tudi streznimo in da nekako peljemo to našo humano delo tudi v področju. Še enkrat pa ponavljam, da te sklepi, ki so predstavljeni bili na svetovne skupnosti in ki smo jih posredovali tako državnim organom, občinskim službam, kot tudi medijem, so za nas zavezojoči, od njih ne odstopamo, vztrajali bomo tako dolgo, da se bo izpolnili in da, ko se bo življenje v Dobovi normaliziralo, bomo lahko rekli, smo uspeli skupaj, krajani, svet krajevne skupnosti, občina, župan in vse pristojne službe, tako državne in ostale, da je življenje takšno, kot si ga zaslužimo. Spoštovane svetnice in svetniki, verjamem, da današnja razprava, ki bo temu sledila, bo peljala v smer reševanja problematike, kako zagotoviti normalno življenje nam, krajanom, obrtnikom in vsem tistim, ki nekako smo prizadeti ali so pa prizadeti v tej begunski krizi. Želim vam plodne sklepe, zavezujoče sklepe tudi, kajti občinski svet ima le težo večjo kot svet krajevne skupnosti in verjamem, da mogoče bojo na osnovi vaših sklepov tudi državne ustanove začele spoštovati željo ljudi, če ravno je spoštujejo, ampak naj je spoštujejo do konca, tako kot si je tudi želimo, kot si je tudi zaslužimo, kajti tudi mi smo davkoplačevalci, tudi naš denar iz tega konca in če ne bo stegal v tem koncu prihodkov, pa tudi življenje naše bilo slabše in okarjeno. Hvala lepa. Zdaj pa jaz moram najprej uradno proceduro spravati, najprej imamo dnevni red določen, tako da predem nadaljujemo in moram gledati, da ste gradljivo dobili. Dnevni red so pa samo praktično dve točke oziroma ena, to določitev dnevnega reda in pa predstavitev problematike migracijske krize in predlog za razrešitev letije, pa vas sprašujem, ali kdo želi o tem dnevnem redu sploh razpravljati. No? Vidim, da ne. Potem bi jaz dal ta dnevni red kar na glasovanje. Prisotni? In pa kdo je za dnevni red? Tudi pretirjeno, zdaj bi poprosil, seveda glede na to, da smo že na točki problematika, bi prosil gospoda Lada Bradača, da nam
malo pove, kakšno je stanje danes in pa predvsem, kakšni so načrti oziroma kaj se pri vam obeta v naslednjih dneh. Hvala lepa za besedo. Pa mesecih. Lep pozdrav, sem sveticam in svetnikom, županov. Najprej zahvala predsedniku krajevne skupnosti. Mislim, da je zelo lepo popisal, v kakšnej situaciji smo se vsi skupaj znašli. Jaz mislim, da tudi slike, ki jih je prikazal župan, kažejo na to, da ste v bistvu znamo organizirati in da znamo to situacijo obvladati in sperati skozi, da zagotovimo ustrezne varnosti razmere. Ne idealne, ampak mislim, da se tukaj nihče več ne počuti ogroženega. Za začetek, preden v bistvu spregovoriti iz teh par kratkih besed, jaz verjamem, da ste danes tukaj pričakovali državnega sekretarja Šefica. Mislim, da je lepo, da ga opravičim. Mislim, da veste, da se je danes v državnem zboru začela izredna seja odbora za notranje zadeve in javno upravo v državnem zboru, kjer bodo v bistvu znova obravnavali problematiko migracij. Nanizali bodo nekatere ukrepe, določene aktivnosti, se pravi, gremo po teh načrtih, po planih naprej. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da je državni sekretar in vsi ostali tam prisoten. V operativni skupini, kjer ga pa jaz nadomeščam, pa bomo zagotovo sledili tistim aktivnostim in ukrepom, ki jih bodo sprejeli na tem odboru oziroma na vladi. Zdaj, če v bistvu pogledamo celo zgodbo za nazaj, bom rekel tako. Augusta, ko smo v bistvu napisali prvi kontingentni načrt, še mesec prej, ko smo v bistvu delali osnutke, so nas vsi spraševali, zakaj zapravljamo denar za te stvari. Jaz mislim, da je danes vsem svetnikom in svetnicam, ki ste šli skupaj na ogled, si pogledati to lokacijo, povsem razumljivo, zakaj smo te stvari delali. Načrtovali smo, pričakovali smo. Res pa je, da so se nekatere stvari vmes precej zakomplicirale, predvsem zaradi nekorektnega sodelovanja sosednjih varnostnih organov. Če bom rekel čist na kratko, da ne zgubljamo in ne pogrevamo zgodbo za nazaj, so se zdaj zadeve po sestanku na Dunaju umirile. Sprejetih je bilo 17 predlogov, sklepov, zadeve se uresničujejo in župan je vprašal, kakšna je situacija. Jaz mislim, da ste jo sami danes videli. Ne? Bistveno so se te migracijski tokovi umirili. Danes, ko ste bili prisotni tukaj, je bil v bistvu sam center prazen. Pripeljal je vlak tukaj na železniško postajo, kjer smo ga v bistvu nekako umaknili od tistega splošnega dela prometa. Mi skušamo v bistvu z vsemi ukrepi zagotoviti, da je vaše življenje čim manj moteno. Morate pa razumeti, da so bili vsi te nastanitveni centri, sprejemni centri, narejeni zaradi tega, da bi lahko zagotovili varnost prebivalcev Slovenije, da bi lahko te ljudi, ki prihajajo v teh valovih, tokovih, zajeli, evidentirali, registrirali, pogledali, kateri so zavrniti, pogledali, kateri v bistvu želijo jeti naprej proti Nemčiji, kamor so bili na nek način povabljeni, in potem v bistvu sperati to zadevo naprej. Seveda je vmes preteklo kar nekaj vode, da so se v bistvu zadeve dogovorile tudi na meddržavni ravni. Morate razumeti, da ne moramo pristati kar na to, da ne bo nekdo nekontrolirano spuščal na vsakem ovinku ljudi v državo. In zato so pripravljeni tudi določeni ukrepi v bodoče, o katerih bo verjetno kaj več povedala vlada, takrat, ko bo za to potrebno. Zdaj, kar se pa tiče tukaj vas, pa mislim, da smo dolžni v imenu Ministrstva za notranje zadeve, odkuda prihajam v imenu operativne skupine, izreči zahvalo za razumevanje, za potrpljenje in pomoč, ki ste ga nudili vsem tem beguncem. Kar se tiče pa našega sodelovanja, pa mislim, da je zadeva v bistvu, vsaj, kar sem pregledal tiste sklepe, več ali manj v bistvu v veliki meri urejena. Zakaj? Bivša tovarna Beti je izpraznjena. Zdaj nam v bistvu služi kot skladišče, tako da mislim, da kar se tega tiče, ne bo baš ni posebnih težav. Zaradi bistvenega manjšega prihoda, ta se je prepolovil, tudi ne potrebujemo več tako velikih kapacitet, da bi obvladali to begunsko problematiko. Meni prihod Rigonce je odprt, zato ker smo vzpostavili komunikacijo s hrvaškimi varnostnimi organi in v bistvu lahko zadevo kontrolirano vozimo in peljemo. Verjetno tudi veste, da je bil v soboto ponovno odprt tudi mednarodni potniški promet, ravno zaradi tega, ker imamo zadeve pod ustrezno kontrolo in mislim, da lahko pod takimi pogoji tudi stvari peljemo naprej, brez tega, da bi prišlo do kakšnega presenečenja in bi se kje pojavila kakšna skupina tisočih nenapovedanih beguncev.
Čez Ključki most pri naselju Ligence migranti več ne prihajajo. Viste, da smo v bistvu dobili ljubljanski potniški promet, da v bistvu prevazali te migrante, da poskušamo čim manj motiti. Zdaj, čiščenje pa te stvari bo mogoče kolega Bud kaj več povedal, kako je bilo v bistvu organizirano. Pripravljene imamo tudi zadeve, kar se tiče omejitve gibanja, tako da v bistvu ni nekih nekontroliranih gibanj po teh območjih, kjer imamo begunce. Zdaj, jaz bom rekel tako, no, da v okviru možnosti razpoložljivih sredstev, kadrov, ki jih imamo, da smo se po najboljših močeh poskušali potruditi, da bi bilo vaše življenje čim manj moteno, da se pač ne bi počutili ogrožene. Verjamem pa, da v bistvu, ko nekdo pride na tako območje, ko prihajajo te begunci, da nas je, tako kot je verjetno mene, tudi vas, strah nekaj novega, nekaj neznanega. Zato upam, da vam je ta ogled, ki ste ga danes izpeljali, koristil, da ste videli, kako v bistvu zadeva teče pod kontrolo in da dejansko, če se bo zadeva tako naprej odvijala, mislim, da je nekakšnih posebnih problemov. Toliko za enkrat, mogoče pa v nadaljevanju še kaj več, če bo kakšno vprašanje. Hvala. Hvala lepa. Zdaj bo prosil še gospoda Darka Buta, mogoče tudi malo za naprej, kajti dejansko, koliko slišim, tudi razne gasilske društva in pa te še nimajo nobenih nepogod, ne naročilnic, kako se predvideva tudi poplačilo v teh stvarih in pa seveda tudi ostale aktivnosti, ki ste jih do sedaj izpeljali in pa kako bo šlo kaj v prihodnosti. Hvala lepa za besedo, gospod župan, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, spoštovani ostali prisotni, tudi z moje strani in strani uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje in po imenu poveljnika civilne zaščite Republike Slovenije. Lep pozdrav in predvsem pa zahvala za vašo potrpezljivost, za vašo strpnost in za vašo kooperativnost ob, bom rekel, teh minulih dogodkih in tudi teh dogodkih, ki pač še sedaj potekajo. Namreč tudi na upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje smo aktivno sodelovali pri izdelavi kontingentnega načrta, kot bi omenil magister Bradač, skupaj z policijo, z ministrstvom za notranje zadeve, vendar pa seveda se zadeve obrne drugače, ker namreč nikoli ne gre tako kot pri naravni nesreči, ne gre nikoli tako, kot si načrtoval. Zato smo že mi konec meseca avgusta pripravili krajši operativni načrt, v katerem smo predvideli in preigrali možnosti predvsem za nastanitveni center v Logatcu, na kakšen način bomo organizirali delo, kajte nastanitveni center v Logatcu je pač ena izmed kapacitet uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje v smislu ene enote izobraževalnega centra. In tam smo postavili prvo osnovno strukturo, kako bi se pravzaprav lotili stoh migrantov, ki bodo prišli v tisti center. To je bilo zlata vredno zaradi tega, ker smo potem nadaljevanju to klonirali na vse nastanitvene centre, s katerimi pravzaprav upravlja civilna zaščita. In tudi ti dogovori, ki smo že takrat v začetku meseca septembra imeli s Karitasom in Rdečim križem pod humanitarnimi organizacijami, ki sodelujeta v sistemu zaščite in reševanja, so pravzaprav bistveno omogočili lažji prehod pozneje na realno situacijo. Tako kot smo začeli z nastanitvenimi centri, seveda smo prvo izdali navodilo za delo v teh nastanitvenih centrih. V njem smo predpisali strukturo, predpisali smo način dela, predpisali smo vodstvo, predpisali smo obnašanja. Prav tako smo se dogovorili z slovensko filantropijo in pa z platformo Sloga za koordinacijo prostovoljcev, ki niso sicer v sistemu zaščite in reševanja, vendar so pripravljeni pomagati. In na ta način je slovenska filantropija prevzela vse prostovoljske organizacije, ki pravzaprav pomagajo tudi v samih nastanitvenih ali pa tudi samih sprejemnih centrih. Tudi, bom rekel, to je smislo njihove koordinacije. Seveda, zadeve so potekale v situaciji primerno. Ne? Namreč več, ko je bilo teh ljudi, več jih je bilo treba oskrbeti. Mi smo se trudili, da pravzaprav s to logistično podporo, ki jo izvajamo, da pač nam ne bi zmanjkalo hrane oziroma da ne bi zmanjkalo tudi ostalih potrebščin, katere smo razdeljevali migrantom. To nam je v veliki meri tudi uspevalo, ampak morate razumeti, da osnovno stališče, ki je, da v sprejemnih centrih se deli suha hrana, v nastanitvenih centrih se deli tudi topla prehrana, katero zagotavlja slovenska vojska. To je bilo osnovno stališče že od vsega začetka in tega se tudi držimo, kajti v bistvu gre se skozi tranzit in nastanitveni centri najprej noči tisti en dan in se seveda potem zadeva predstavi pač naprej.
Kaj tiče za naprej, mogoče kar je župan prej povedal, predvsem za to območje. Mi imamo željo urediti neke primerne pogoje na tej lokaciji livarne. To smo se tudi pogovarjali z krajevno skupnostjo na tem, bom rekel, izredni seji sveta krajevne skupnosti, kjer je bil prisoten tudi župan. Tam smo se bili tudi dogovorili, da bi lahko postavili še en šotor zraven, oziroma zdaj vidimo, da pravzaprav enega šotora ne postavili, bi samo obstoječega podaljšanja zagotovili malo boljše humanitarne ali pa, bom rekel, sanitarne pogoje. Druga zadeva, ki jo želimo napraviti, je, da smo se dogovorili z Očistimo Slovenijo, da bi imeli čez 14 dni delovno akcijo, rekel se slovensko delovno akcijo tukaj pri vas, da bi pravzaprav šli od Rigonc pa skozi do Brežic in pobrali vse smeti tudi na teh nasipih protipoplavnih za Savo, da bi pravzaprav spravili to v nekako prvotno stanje. Tretja zadeva, ki je, da bodo prišli pravzaprav cenilci za oceniti škodo in ne samo škodo, tudi izpad pridelka za naslednje leto na travniki v Rigonci, da jih na nek način probamo sanirati, da jih probamo z apnom dezinficirati in pozneje preorati, ampak seveda, ker drugo leto najbrž ta trava ne bi bila primerna za uporabo, da nadomestimo tem lastnikom tudi da izpad dohodka. Četrta zadeva, ki je seveda pa je poravnavanje stroškov. Za samo poravnavanje stroškov za državne organe je že Ministrstvo za finance izdalo navodilo. Za poravnavanje stroškov za prostovoljne organizacije, humanitarne organizacije, ki delujejo znotraj sistema zaščite in reševanja, gre to na način, kot je sicer v praksi, kot prije do naravnih nesreč. To spadajo gasilci, spadajo taborniki, spadajo skauti, spada Rdeči križ, spada Karitas, vsi tisti, ki pravzaprav sodelujemo tudi sicer ob naravnih nesrečah. Za ostale nevladne organizacije, katere pokriva filantropija, smo izdali posebno navodilo, na kakšen način se jim stroški pravzaprav priznavajo in tudi na način, kako se poravnavajo. In tudi za tiste stroške, katere so nam pokrivale občine, namreč v sami poznate, kako je bilo v začetku zadeva, bom rekel, težko obvladljiva, tako v občini Zavrč, kot v v vaši občini, kot v Gornji Radgoni, so pač občinam priskočile na pomoč in so tudi založile vlastna sredstva. Tudi tukaj zdaj je pravzaprav metodologija že postavljena na način, kot ga je predpisalo Ministrstvo za finance. Moramo edino še pozvati občinama na predložijo te stroške in da jih poznaje tudi potem sukcesivno vsaki mesec na nek način poravnavamo. Je res, da bo prišlo do začasnega zamika, namreč stroški so že bili napravljeni, stroški bodo že poravnani, mi bomo komaj denar, mislim, te stroške zbrali in jih seveda en mesec za tistim tudi dejansko poravnali. Že od vsega začetka je bilo tudi dogovorjeno, da se vsi stroški, ki se veže na begunsko problematiko, vodijo posebej in se tudi posebej izkazujejo, zato da se ne mešajo z rednim poslovanjem, da iz tega naslova pravzaprav tudi sumiramo, koliko nas pravzaprav to stane. In po tretji strani smo zaprosili za mednarodno pomoč, tudi to vam je znano, namreč, ko je bila aktivirana civilna zaščita, se je prevzelo vodenje nastanitvenih centrov in vsa organizacija in pozneje tudi mehanizem civilne zaščite Evropske unije, na katero je zdaj že odgovorilo pravzaprav zelo veliko držav in smo dobili iz tega naslova že precej materialnih sredstev. Tudi danes so pripeljali iz Luksemburga določeno materialno pomoč, v nadaljevanju pa še prihaja pomoč strani Nemčije in pa Češke drugič. Tako da jaz mislim, da zadeve obvladujemo, kolikor se da. Skušamo zagotavljati minimalne standarde, kolikor se pač da. V tem trenutku se v Brežicah oziroma na tem območju ti standardi niso mogli zagotavljati, ker je enostavno bilo preveč oseb na eni lokaciji. In se enostavno ni dalo zagotavljati. Jaz mislim, da pa kot je župan povedal, glede na to, da smo ga danes tudi v Šentilju, da tam so standardi bistveno drugačni. Če bi šli v Gornjo Radgono, so standardi še bistveno drugačni, ali pa boljši, kot so v Šentilju. Tako da jaz mislim, da bomo s časoma zdaj v roku, kaj sem tedna dni, 14 dni, te zadeve pred zimo dokončno stabilizirali. Hvala lepa. Hvala. Mogoče v imenu zdravstva, gospod Lakič, vi ste meni edini, ne, za direktora. Na kratko čisto, kak je zdaj situacija in pa
ali je še kakšen predlog z vaše strani, kaj bi ga trebalo narediti? Ja, hvala lepa za besedo, spoštovane svetnice, svetniki, spoštovani gospod župan. Kriza začela tam nekje 15, 16, 10, smo se mogli sami organizirati. Potem so nam na pomoč priskočili vsi ostali zdravstveni domovi iz naše regije. Drugi val nas je dočekal po spremne in smo že bili v povezavi z ministrstvom in za državno sekretarko, ki je tudi bila na našem področju. In smo organizirali postaje, ki so bile na predplizijski postaji Brežice. Moram povedati, da občani občine Brežice niso ni črpeli, da niso nič bili prikrašeni za zdravstveno skrbo, ker je normalno delala ambulanta v zdravstvenom domu Brežice, druga je pa bila formirana pri policijski postaji. Seveda to ni bilo dovoljno, so nam na pomoč priskočili tudi druge organizacije, tudi nevladine, tudi Karitasi, tako da so nam pomagali tudi iz mađarski Karitas, potem pa slovaški in končno so se vključili vsi zdravstveni domovi. Cele naše regije, od Črnomlja, Novega mesta, Krškega, Sevnice in tako naprej. Tako da zdaj so podeljeni po dnevih organizacije te oskrbe, tako da en zdravstveni dom vzame en celi dan, narejena je tudi ena ekipa, ki skrbi, da bi se ta organizacija naprej nadaljevala. V zadnjem času opažamo, da ni več tako veliki priliv, da je situacija popolnoma drugačna in je, bih rekel, bolj pod nadzorom. Mogoče vas zanima tudi zdravstveno stanje, nekih posebnih bolezni, kaj ekstra ni ugotovljeno, nekih, glavno so bila vročinska stanja, prehladi, žulji, izčrpanost, nekaj je bilo tudi ljudi, ki so bili sprejeti v bolnišnico, ampak kaj pa kakih pretresljivih bolezni in nekih infekcijskih, kakaj dalje ga ni bilo. Ne. Mislim, da je zdaj situacija pod nadzorom, zdaj, če vas še kaj zanima, lahko povem. Hvala lepa. Na kratko se bomo čel kakšno vprašanje še kasneje. Seveda brez raznih prostovoljnih organizacij tudi ne bi šlo, pa mogoče, če začnemo malo na kratko čisto Adra, Simona Potočar, kar na kratko potem pa kar je ta Rdeči križ, od vsega naj eden na kratko pove in pa seveda kaj predlaga za naprej, če se še tretji val zgodi takšno ali pa večji. Torej, še en lep pozdrav v mojem imenu. Kaj smo prostovoljci ADRE in ostalih organizacij nekako počeli? Mi smo bili zadolženi za koordinacijo prostovoljcev v Beti. Ob tem smo bili zadolženi za logistiko, kar se tiče hrane in oblek, za distribucijo hrane, za distribucijo oblek, za potem tudi za čiščenje prostorov. Organizirali smo tudi čiščenje, saj delno smo skušali pomagati v Rigoncah in okoli policijske postaje Brežice. Moja osebna izkušnja, da problem, kar se beguncev samih tiče, je bil samo problem mase, se pravi, kar se tiče dela ena na eno z njimi, so stvari potekale tekoče. Težave so nastajale pri sami distribuciji hrane. Tam je bilo v bistvu zelo dobro sodelovanje tako strani policije, kot tudi strani vojske, tako da smo te stvari sicer z veliko usklajevanje in koordinacije uspešno izvajali. Največja težava teh dni je bil upad neorganiziranih prostovoljcev, neorganiziranih skupin. To, kar je povedal gospod But, se pravi, da je bila za to vrstne centre predvidena samo suha hrana, pač številnim ni bilo jasno in s tem niso bili zadovoljni. Tako da smo v bistvu zdaj strani slovenske filantropije tudi prevzeli nekako koordinacijo teh mednarodnih skupin, ki prihajajo, tako da se tudi te stvari zdaj počasi razrešujejo. To je to, kar se tiče z naše strani. Smo sicer zelo utrujeni, ampak pripravljeni pomagati dobovi tudi naprej. Gospa Zinka, mogoče v imenu Karitasa. Verjetno tudi Zinka, ali katera bo pa imena Rdečega križa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Naša organizacija Karitas je tudi od prvega dneva bila prisotna 24 ur na dan. Naše delo je ravno tako potekalo kot z Adro, z Rdečim križem, z roko v roki. Oskrbovali smo jih s hrano, dovažili hrano, dovažili obleko, razdeljevali obleko. To je bilo naše delo. Delamo maksimalno, utrujeni smo tudi maksimalno.
in bomo še, dok bomo zmogli. Upajmo, da se v ta faj malo, vse malo zmanjšal, ne več v taki masi. Hvala lepa, Rdeči križ bo še na kratko. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Rdeči križ Brežice torej je v akciji od vsega začetka. Najprej prvi ruker, prva skupina v septembru od 17. 6 dni, potem v drugi, v drugem navalu, ko smo pri prvem videli, kaj je treba, kako se je treba še bolj zorganizirati, dobili pomoč iz Ljubljane, torej skozi koordiniramo tudi z Rdečim križom Slovenije, Mirje, Ljubljana, kjer nas usmerjajo, pomagajo. Seveda, ko smo z našimi prostovoljci izčrpali že skoraj vse moči, se imam na seznamu 124 imen iz občine, kateri so sodelovali, pomagali, bili vključeni eni tudi po večkrat, šestkrat, sedemkrat, nekateri samo enkrat in kakor je pač kdo zmogel. Ljudje so se res odzivali, no potem je seveda Ljubljana vključila tudi ostala območna združenja, tako da imamo tudi koordinatorje iz Ljubljane, imamo tudi ekipe prve pomoči od vsega začetka, se je naša ekipa, ki je ena, pa še ta je okrnjena z dvema bolniškima, tako da ne bi mogli, smo pač delali po svojih močeh. Smo pa sodelovali s vsemi ostalimi humanitarnimi organizacijami, tudi nabavljali hrano, vsak dan znova po potrebi. Problem našega območnega združenja je predvsem prostori, skladiščni prostori. Zdaj pač bomo videli in gospod župan je tudi videl, koliko je stvari, mi jih nimamo, ki je skladiščiti. Območno združenje Rdeči križ Brežice nima drugega kot pisarno tam, kjer delujemo in to je zelo, zelo velik problem. Mislim, da bi Rdeči križ moral imeti skladiščne prostore, v katerih bi imel minimalne zaloge od oblačil do vsega ostalega potrebnega za izredne razmere, kakršne so tudi te. Hvala lepa. Hvala. Mogoče še Darko Frlan, imeno civilne zaščite občinske in pa tudi komunale v enem, dajmo, da bomo skrajšali to. Na kratko tudi, kajti tudi občinska civilna zaščita se je pol vključila. Spoštovane svetnice, svetniki, gospod župan, vsi prisotni, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Torej dveh funkcija v imenu poveljnika občinskega štaba civilne zaščite in pa zaposlenega v gospodarskem v javnem podjetju komunala Brežice, ki upravlja gospodarske javne službe in smo ravno tako vpeti tudi v to situacijo v begunski krizi. Štab civilne zaščite se je vključil kasneje, ne takoj na začetku tega drugega begunskega vala, po sklepu nekako tudi državne civilne zaščite in pa poveljnika civilne zaščite, smo organizirali se med sabo in pa poklicali nekaj prostovoljcev iz civilne zaščite, ki so pomagali tako pri humanitarni organizaciji, pri delitvi hrane, pri čiščenju prostorov in podobno. Hkrati smo pa kasneje prevzeli tudi koordinacijo na sprejemnem centru v Brežicah, kjer je ekipa petih pripadnikov občinskega štaba in pa civilne zaščite potem vodila koordinacijo v 12-urnih izmenah nočnih in dnevnih, same koordinacije med vsemi prostovoljci, ki so delovali na zbirnem centru, da je vse delovalo po nekem redu in pa v povezavi s vsemi nadrejenimi, torej predvsem strani policije, ki vodi to zadevo. Moram pa povedati, da naše podjetje kar čez noč bilo pahneno v dvakrat večji obseg del, predvsem pri ravnanju z odpadki. Količine odpadkov so se čez noč povečale torej za 100% pri obstoječi opremi, pri obstoječih delavcih, obstoječih kadrih, kar ni enostavno zorganizirati, da vse funkcionira in da tudi ne pride do preutrujanja delavcev, do bolezni. Vemo, da tudi odpoveduje tehnika, zastarela oprema. Nimamo tudi zaloge opreme, ki bi čakala, na primer, zabojniki za odpadke, ki bi lahko bili na razpolago v tem času. Se moram tudi zahvaliti sosednjim komunalam, Kosta Krško, tudi Novomeška komunala nam je dobila pomoč v primeru potreb, ki so nam posodili zabojnike, ravno tako podjetje Kop Brežice s svojimi zabojniki,
da smo lahko oskrbeli vse sprejemne centre in pa druge lokacije kot Rigonce in podobno, kjer je bila potreba po zbiranju odpadkov. Torej, kot sem že omenil, na mesto količin, ki izberemo normalno, na primer v enem tednu zberemo pri nas med 70 in 80 ton odpadkov z cele občine, torej od občanov, organizacij, društv, torej, in pa vseh zavodov, ta količina, ki je pa zdaj nastala, bo pa 105 ton v enem tednu. Ne? In pa mesečne količine ocenujemo na nekje med 300 in 400 tonami zaradi beguncev, običajne občinske količine so pa med 270 in 300 tonami. Torej, nenormalno povečanje količine odpadkov, kar pa še huje je pa to, da smo z velikim prizadevanjem dosegli v zadnjih letih kar zavidljive rezultate pri ločevanju odpadkov. Saj smo letošnjem letu, na primer po podatki za obdobje 1.8, izločili že 54% vseh odpadkov izmed mešano zbranih odpadkov, kar se bo zdaj s to begunsko krizo drastično poslabšalo in tudi vplivalo na te zbrane količine, ker tokrat v begunski krizi ni možno organizirati ločenega zbiranja odpadkov, tudi opreme nimamo za to in pa predvsem zato, ker tudi sami begunci ustvarjajo odpadke, ki jih mešajo in mečejo po tleh in podobno, je nemogoče ločevati te odpadke. Zato vse te zbrane količine, ki se jih naštel, gredo med mešane komunalne odpadke in povečujejo kvoto odloženih odpadkov na deponiji v Novem mestu. Toliko za enkrat, hvala lepa. Hvala lepa. Gasilci niso bili predvideni, želim mogoče Miha Vranič, kaj bi imena gasilcev, so pa cele dneve več na malo požarno stražo in pa še malo si kaj. Mislim, da pa prav, da damo tudi ravnateljci par besed osnovne šole Dobova, ki je bila v šol najbolj obremenjena, kar se tiče seveda vsega tega, čeprav na koncu razne enega dneva je pouk teka normalno, ne? Saj pri vseh učencih, no, pri enim. Spoštovani svetnice, spoštovani svetniki in vsi gosti, lepo pozdravljeni. Na osnovni šoli smo imeli ob začetku begunske krize zlasti takrat, ko se je začelo prehajanje skozi zeleno mejo kar nekaj težav s prevozom otrok. Zgodilo se nam je v tistem prvem navalu beguncev, da se nam je avtobus šolski avtobus, ki pripelje otroke iz šole, zapeljal v reko beguncev. Oziroma, da so šli otroci tam dol, res jih je policist in hvala jim zaradi tega pospremil otroke do doma, vendar je bilo to zelo stresno za same otroke. Glede na to, da so bili ti valovi zelo nepredvidljivi in nepredvideni, smo tako naslednji dan zaradi tega, kaj bi lahko prišlo tudi v nekem trenutku, predvsem do neke nastrpnosti. Vemo, da so bili ti ljudje nekako tudi oni sami prestrašeni in lahko bi se zgodilo, da bi bili mogoče tudi naši otroci lahko predmet izsiljevanja. Možno bi bilo, ni bilo tako, na srečo. No, naslednje dneve smo potem zjutraj dnevno prilagajali prevoze otrok, tako da sva z voznikom avtobusa pregledovala, kakšno je stanje na terenu in potem po potrebi tudi preusmerjala avtobus, ki je vozil enkrat po levi strani proge, enkrat po desni strani proge. Na to je potem na srečo prišlo, so prišle počitnice, ko so bili otroci doma. No, v tem času smo se pogovarjali tako z županom, krajevno skupnostjo, tudi z ministrstvom za šolstvo, in gospa ministrica je petek obiskala Dobovo, dogovorili smo se, kako bomo prevažali zdaj otroke. Danes vemo, da je šlo vse normalno, sem zaradi tega zelo vesela in kar nekaj se mi je od srca odvalilo zaradi tega. Pa vseeno imamo načrt, kaj bi počeli, če bi se slučajno zgodilo še kaj nepredvidenega. No, v tem primeru bomo spet prosili tako policijo, se pravi ministrstvo za notranje zadeve. Prosili bomo tudi krajane same, starše in pa seveda tudi samo občino Brežice, da nam pri tem pomaga, da tisti trenutek, ko bi bilo potrebno otroke prevažati, to je približno iz vasi Rigonc, približno 10 minut zjutraj, pa 10 minut potem, ko se otroci vračajo iz šole, zagotoviti en tak prost prehod, da mi otroke lahko normalno pripeljemo proti domu.
Obstajala je tudi ideja, da bi imeli otroke v tem času, da bi izbrali na enem mestu Vrigonca, vendar potem, ko smo se pogovarjali o tem, smo ugotavljali, da je najbrž boljše za otroke, da pridejo v šolo in so tam na varnem. Drugače, okrog šole nismo imeli nobenih težav z begunci, za kar smo zelo zadovoljni v zvezi s tem. Smo pa v vrtcu poostrili nekaj nadzora in sicer so starši to, kar vredo sprejeli zjutraj, morajo preden pripeljejo otroke pozvoniti na vrata, dokler ni večje število delavcev v vrtcu. Toliko. Hvala. Mislim, da še so tu gospodarstveniki, ki so tudi imeli neke svoje težave oziroma pri njih je še največje, da še tudi ne vemo, kaj bo čakal oziroma kakšni bojo odzivi naprej, pa zdaj ne vem, ali predstavnik gospodarske zbornice ali pa eden od gospodarstvenikov iz Dobove, kdo bo mogoče predsednik obrtne zbornice. Na kratko še. Spoštovani župan, spoštovane svetnice, svetniki, lep dober večer. Lahko rečem mirni večer, kajti kot opažamo in slišimo se ta val begunski, drugi val umirja. Ravno tako se tudi umirjalo bo tudi verjetno stanje v naših obratovalnicah, kajti zaskrbljujoče je bilo stanje, ko je bila meja zaprta, kajti sploh tukaj iz Dobove obrtniki in podjetniki so trpeli kar zadosten upad svojih gostov, naj bo to v turizmu iz Hrvaške tudi do 60%, kar se bo pa sigurno tudi na finančnem izplenu in dobičku poznalo do konca leta, tako da bi danes z tega mesta zelo težko govoril o številkah, kakšne bodo glede spada prihodkov, je pa lahko rečemo, da do 50% je pa tistih manj strank, ki prihajajo iz Republike Hrvaške, sploh v času, ko je bil mejni prehod zaprt. Upam, da se bo to zdaj kulturno normaliziralo. Kar se tiče pa turizma, bo pa tudi verjetno boljš, ko je ta nov center v Livarni, bo tudi verjetno manj teh oklepnih vozil in tega vidnih in bo tudi verjetno bolj prijetno za turiste, ki bodo prihajali v te kraje. Na obrtni zbornici smo v stalnih kontakti z podjetniki iz tega kraja in lahko rečem, da če bo še kaj alarmantnega, da bomo takoj stopili kontakt tudi z gospodom županom, s katerim smo tudi kontakti. Moram pa reči, da hvala Bogu ni veličega občutka te begunske krize v centralnih delih občine, samih Brežicah in ostalih vaseh, tega ne čutimo sreči toliko, kot žal čutite tukaj v Dobovi. Zahvalo bi pa tudi iz tega mesta se še enkrat iskreno zahvalo policiji, ki mislim, da je tokrat res korektno in zelo dobro opravila svoje delo. Toliko za enkrat hvala. Hvala lepa. Jaz moram še povedati, da smo v tem času tudi sklicali sosvet občine Brežice oziroma upravna enota gospodarko Vukovinski je sklical. Mislim, da je mogoče še najbolj zanimivo veterinarske službe, ki bo imele svoje delo, pa mogoče, če povzame še na kratko, gospod Podpečan, kakšne ukrepe oziroma navodila boste dali v zvezi s kmetijstvom, ker sem videl, da to je še taka ena stvar. Seveda bo je vsi ostali vključeni, ampak verjetno se to še najbolj tiče. Spoštovani župan, spoštovane svetnice in svetniki, s prehodom teh imigrantov skozi po površina, ki smo jih na sliki videli z začetka, se verjetno soočamo z nekaterimi tveganji, ki prej se Sloveniji nismo soočali, ker glede na te kraje, odkud te ljudje prihajajo. Prejšnji teden smo si predstavniki uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin ter strokovnjaki Kmetijskega inštituta in Nacionalnega veterinarskega inštituta ogledali teren z namenom, da se pripravi neko mnenje in pa priporočilo, kako ravnati z živalmi, krmo, poljščinami, skratka zagotoviti varnost krme in pa preprečiti prenos možnih okužb iz človeka na živali. Tako da
Prvi ukrepi so že v delu. Veterinarska bolnica Brežice bo, veterinarji bodo obiskali vse gospodarstva, kjer imajo živali, kjer jim bodo predstavili, kako se lahko najučinkoviteje zaščitijo pred možnimi tveganji. Seveda moramo tukaj poudariti, da se pravzaprav ne soočamo z dejanskimi okužbami ali določenimi primeri, temveč se soočamo z nekaterimi možnimi ali potencialnimi tveganji, ki bi lahko skozi čas nastali. To so prvi ukrepi, ki bodo v najkrajšem možnem času veterinarji izvedli, zato da se ljudi seznani, kako se lahko najučinkovitejše zaščitijo. V pripravi so pa tudi dolgoročnejši ukrepi, kako se preprečiti vpliv možnih tveganj, ki imajo mogoče malo daljši rok trajanja, kot so kakšne parazitoze. Tako da se intenzivno nadela na tem, da se ljudje z tega področja čim bolj seznanijo z možnimi zaščitnimi ukrepi, da se prepreči okužbe, predvsem prenos iz ljudi na živali. Takole, hvala. Hvala lepa, jaz mislim, da smo kar poskušali povzeti vse, čeprav seveda je tu kar veliko ljudi, ki je bilo vključenih, tudi predvsem veterinarska bolnica Brežice, ki je imela ogromno problemov zaradi dostopa, ampak te stvari so se reševale. Ne vem, če še kdo želi od teh povabljenih, kako bi se jel, ja, gospoda Pirčeva še dejansko seveda tudi predlog eno od občine je, da se nekako te prostovoljce nadomesti z nekimi ljudmi, ki bojo to delali mogoče malo bolj kot profesionalno ali pa službi. In mislim, da tudi to prav, da se naše besedo prosim. Ja, dober večer, spoštovani vsi prisotni. Jaz želim samo eno kratko informacijo podati. Namreč verjetno ste že seznanjeni preko medijev, da Zavod za zaposlovanje se bo v kratkem vključil v razreševanje te migracijske krize z izvajanjem programa javnih del. Ministrstvo za delo je pač postorilo vse, da so zagotovljene tudi zakonske podlage, na podlagi katerih smo lahko pristopili k kadrovanju ustreznih kandidatov za vključitev program javnih del. V celotni Sloveniji je odobrenih 260 mest, od tega 54 za področje Posavje. Moram reči, da smo v sodelovanju z upravo za zaščito in reševanje pač s lokalnimi, predvsem z gospod Zdenko in pa z gospodom Goršetom, ki sta sodelovala pri izboru kadrov v preteklem tednu in v tem tednu še nadaljujemo intenzivno z razgovori s kandidati in smo uspeli že zagotoviti skoraj vseh 54 oseb, brezposelnih oseb, prijavljenih pri Zavodu za zaposlovanje najmanj eno leto. Takšni so seveda osnovni pogoji, pri tem pa smo seveda dali prednost tistim, ki so že vključeni v različnih prostovoljnih organizacijah kot prostovoljci, če seveda izpolnjujejo ta pogoj, da so prijavljeni pri Zavodu najmanj eno leto. Toliko mogoče samo, da ste seznanjeni, da bodo prvi že začeli, upam, da v sredo z delom, ostali pa kasneje, namreč vsi ti morajo predhodno na zdravniški pregled, gre namreč v času, ko so v vključenju javna dela za obliko rednega delovnega razmerja in je pač potrebno nekaj več postopkov pred nastopom dela. Hvala lepa. Hvala. Mislim, da če še želi kdo uvodo, ne, potem bi pa jaz odprl razpravo in seveda prosim, da se tisti, ki želite razpravljati, prijavite te razprave. Lahko najprej v imenu svetniške skupine, ja? Potem pa v imenu, prosim, najprej v imenu svetniške skupine. Tatjana Močan se verjetno predstavlja ne v imenu svetniške skupine. Dejte se, Tatjana, odjavite, pa se naj samo v imenu svetniške skupine, če želi kdo razpravljati. Še kdo v imenu svetniške skupine? Dobro, hvala. Najprej Andrej Jure Pizdirc. Dobro, Andrej Vizjak, Tomo Jurman, Anton Zorp in pa Jure Pizdirc. Imena SDS, SNC, Desos in pa Sonce. Torej, spoštovani, lepo pozdravljeni. Župan, jaz sem vesel, da je prišlo do sklica te seje. Pravzaprav iz enega preprostega razloga, torej, da se na podlagi teh izkušenj,
ki jih imajo krajani krajevne skupnosti, ki jih ima občina, ki jih imajo vsi danes navzoči, torej humanitarci, različne organizacije in ne nazadnje tudi ministrstvo, ki nekaj naučimo, da ne bomo podobno kot drugi val pričakali tudi tretji val. Jaz vidim to kot temeljni namen te seje in uvod je bil pravzaprav zelo jasen, da zadeva ni preprosta in da je marsikdaj oziroma sploh na začetku šla iz nadzora. Zdaj, mi smo tu slišali, da je bil narejen nek načrt avgusta in da so šle stvari potem drugače, kot je bil tist načrt. Potem verjetno načrt ni bil prav, ker če se dela drugače kot po načrtu, potem verjetno je bil tist čas zgubljen ali pa načrtovalci slabo so predvideli, kako se bodo zadeve odvijale v naravi. Torej, odziv države na ta drugi begunski val je jasno nakazoval, da Republika Slovenija ni bila niti približno pripravljena na takšen obseg beguncev v teh koncih oziroma v občini Brežice. Kako so ob nastanku oziroma ob že prihodu beguncev nastajali pravzaprav te vstopni oziroma begunski centri, te je nakazovalo pravzaprav, da niso bili v štartu pripravljeni. In jaz mislim, da je to ključen problem, ki je povzročil seveda tako vsem inštitucijam, humanitarcem, še zlasti policiji, pa tudi drugim težave in tudi krajanom težave, da ne govorimo o beguncih. Skratka, vsem je to povzročilo težave in danes pravzaprav opažamo, da je možno nekaj tisoč migrantov, beguncov, kakorkoli jih imenujemo, spraviti skozi Dobovo, skozi Brežice, zelo enostavno jih popisati in pravzaprav tudi upremiti za najnujnejšimi. To je možno narediti in to se danes oziroma v teh zadnjih dneh dogaja. Očitno pa tega nismo zmogli na začetku. Zdaj, med te priprave seveda sodi tudi ustrezna komunikacija z sosednjimi državami, tako s Hrvaško kot z Avstrijo. In seveda razmeroma neprepričljivo je, spoštovani, se zgovarjati, da bi bil na drugi strani mogel, da ste vi storili vse in da so ti grdi sosedje zopet nam pokazali hrbet. Jaz temu ne verjamem in tudi zelo jasno je bilo, ko se je ministrica skrivala pred županom nekaj dni, ko ni hotela dvigniti telefona, najbolj prizadeti občini, zelo jasno pokazala, kako komunicira. Tudi poslejo nikoli ni videti. Videti je njene namestnike oziroma operativce in prav je temu tako, vendar, ko govorimo pa o načrtovanju, je bil pa velik problem. Improviziralo se je torej in hvala vsem, ki ste to improvizacijo države umilili, še posebej policiji, vojski, humanitarnim organizacijam, krajanom, ki ste na zadnje delali tisto, kar bi v neki organizirani državi morala postoriti država. Ni šlo za naravno nesrečo. Naravna nesreča je potres, je nekaj, kar se ne da predvideti. Ne mi govoriti, prosim, da se ni dalo predvideti tisočev beguncev na naši meji, potem, ko so zaprli vsi ostali svoje meje in so vstopali te v Republiko Hrvaško čez Srbijo in v Srbijo iz Makedonije in iz Makedonije, torej iz Grčije v Makedonijo in podobno. To se je dalo predvideti, da bo to. To ni naravna nesreča in potem govoriti, češ vse nas je presenetilo, to je pravzaprav milo rečeno zgovarjanje in opravičevanje za nekaj, na kar niste bili tisti, ki ste dolžni, zato bili pripravljeni. Torej, ta nepripravljenost, spoštovanje, se ne sme ponoviti. In zato na vas, še posebej vi, predstavniki ministrstva za notranje zadeve, sprašujem, kako ste pripravljeni na drugi, oziroma tretji begunski val, če bo prišel. Kako boste ravnali v primeru, ko bo na vrata občine Brežice ali krajevne skupnosti Dobova potrkalo več kot 10 tisoč beguncev spet dnevno? Kaj boste konkretno takrat storili? Prosim za konkretne odgovore. Ali imate, govorite o nekih planih, ki jih boste stopnjevali, če bo do tega prišlo, ampak mi jih ne poznamo. In odgovorno bi bilo, da vsi tu prisotni slišijo, kako boste ravnali. Ali boste vse natlačili tako ali drugače spet v krajevno skupnost Dobovo, ali boste kaj širili še drugod po Brežicah. In zato tudi zelo jasno zahtevamo, da se to ne sme zgoditi. In jemljte te pozive krajevne skupnosti tudi občinskega sveta v tem smislu. Zato predlagam,
in nadaljevanje bom tudi te sklepe v razpravi povedal kot dodatne sklepe, da se seveda nekaj takega v občini Brežice ne ponovi, kot se je zgodilo doslej. Hvala. Hvala, Tomo Jurman. Pozdravljeni, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, gospod županci, gostje. Eno sporočilo, ki v tej zgodbi ves čas manjka in ki bi moralo biti povedano nič kolikokrat je, da je naša občina vendarle varna. Seveda, zahvaljujoč vsem ljudem, ki so svojo nalogo opravili več kot odlično. To so predvsem pripadniki policije, pripadniki slovenske vojske, potem pa vsi humanitarci, ki sicer niso skrbeli za varnost, ampak so poskrbeli za to, da je vse, kar se dogajalo, bilo čim manj boleče za begunce in da je bilo na vse zadnje tudi čim manj boleče za domačine. Se strinjam, da je vse to, kar se dogajalo za našo občino, še posebej za krajevno skupnost Dobova, predstavlja določen stres, določeno obremenitev. Žal je to nek begunski val, ki je nas prizadel bolj kot marsikatero drugo občino v Sloveniji. Ampak še enkrat, naša občina je varna. In zato, ker je varna, moramo to na glas povedati velikokrat, čim večkrat, zato, da ne utrpimo ob vsem tem, kar se nam dogaja, še gospodarske škode. In tukaj moram žal reči, da se moramo iz tega drugega vala naučiti nekaj, tako kot je že kolega Vizjak dejal, moramo se naučiti, kako komuniciramo. To sporočilo gre vsem nam, predvsem pa našemu gospodu županu, ki tega sporočila ni ponavljal, ni poveril, da je naša občina varna, ampak je, vsaj po mojem osebnem mnenju, vse prepogostokrat potenciral, da je občina nevarna, da smo blizu tragedije in tako naprej. In še to, kar v tej vaji nismo naredili najbolje ali pa kar mogoče naš župan ni naredil najbolje, pa da se razumemo, danes ni trenutek, da kritiziramo v danih razmerah, verjamem, da je bilo narejeno najbolje, kar se je dalo. Ampak dajmo se naučiti, niti enkrat niso bile sklicane svetniške skupine. Gledajte, nas je tukaj 30. Vsak od nas bi lahko pomagal po svojih najboljših močeh. Ampak naš župan je tisti, ki nas mora sklicati in povabiti oziroma poklicati k temu, da to naredimo. Mi si upamo, da se nam to, kar se nam zdaj dogaja, nikoli več ne bo dogajalo. Enostavno upamo, da se bo stvari nekako uredile, zaupamo v našo državo, zaupamo v vse njene organe, ki po mojem mnenju svoje delo opravljajo odlično. Ampak na koncu je pomembno, kaj sporočamo javnosti. In javnosti moram povedati, naša občina je varna, prijite k nam, prijite po nakupih, po kateri ste prehajali včeraj, prijite kot turisti, prijite na obisk. To je to, hvala. Hvala, jaz bi to en repliko dal, ne. Jaz sem mogel prvo sporočiti naši vladi, da se te stvari res ne dogajajo. In če te gospa ministrica dva dni ne more po telefoni nazaj poklicati, da naj pride sem na teren in si naj pogleda, da so tu ljudje res na robu zmogljivosti in na robu nekega izrednega stanja, je problem. In takrat pa moraš tudi povedati malo bolj na glas, da te sploh sliši predsednik vlade. In hvala lepo, da je prišel. Edini, ki je prišel in za njim, da so se stvari začeli odvijati. Sem pa tudi med mest pogovarjal in sem tudi ljudem predstavljal sliko, da delamo humano tu, da ne so begunci lačni. In so me vsi obsodili, ko sem prvo sliko dal na Facebook, da je kruha, konzerv in vsega. In so rekli, da delam praktično, prilivam olje na begunce. Ampak ni bil moj namen. Moj namen je bil predvsem, da začnemo v Sloveniji dojemati, kaj se dogaja. Kaj ti dejansko? Pol Slovenije, ne pol, 90% Slovenije še danes ni vedelo, kaj se je dogajalo. In to je bil glavni namen. Seveda smo pa potem od novinarjev, vseh ostalih, prepeljali večinoma stvari, celo izjavo sem dal prav v paradizu, v Toplicah, da so imeli občutek, da se ljudje kopajo in da je bilo normalno, da niso poročali, da gre za vojno. Ampak dejansko te stvari je bilo treba gledati. In gospod Tomo, res bi prosil, no, tudi ti si iz Dobove, da se enkrat zavedamo, kako situacija izgleda, da enkrat skupno stopimo in da začnemo skupaj delati v dobrobit predvsem naših krajev. Prosim, naprej, Anton Zorko. Ne, najprej so svetniške skupine, potem bo pa Tatjana Močarna. Potem gremo pa za svetnike. Pa Jure Pizdirše, v imenu svetniške skupine.
Gospod župan, svetnice, svetniki, vsi ostali prisotni, vsem lep pozdrav. Svetniška skupina podpira, Desus podpira te predlagane sklepe, ki so bili predloženi in izraža čestitke in zahvalo vsem, ki so bili vpeti v reševanje te beguljske krize do zdaj, predvsem humanitarnim organizacijam, potem zdravstvenim organizacijam, prostovoljcem, posameznikom, vojski, policistom in vsem drugim organizacijam, ki so pomagale in nesebično skočile. Podpiramo te skupine, vendar se nam zdi, odnosno te sklepe, vendar se nam zdi, da so nekoliko prepočasi predlagani. Vedlo se je, da bodo sledili begunski vali za poslovanje. Lepo, da to preide na prostovoljce, odnosno iz prostovoljcev na profesionalno delo, na usposobljene posameznike, ki bodo to lahko v miru in vredno upravljali, vendar to bi že moralo biti, če smo bili na to seveda pravočasno pripravljeni. Predlagam, da bi sledil iz tega občinskega sveta, iz izredne seje, tudi en apel predstavnikom vlade in vsem tistim predstavnikom Slovenije v organih Evropske unije, da poskušajo apelirati, vendar da dela v Evropske unije, da postavi drugačen odnos do vstopa beguncev. Vstopajo v Grčiji, v Turčiji. Zakaj vsi ti tisoči in sto tisoči ljudi morajo preiti tako veliko pot do, recimo, zaželjenih destinacij Evrope, odnosno destinacij v Nemčiji, Norveški ali Švedski, namesto, da bi se že tam izločili in vrnili vsi tisti, ki ne prihajajo z kriznih območij. Vemo, da je skoraj da polovica teh beguncev ni iz kriznih območij, ni iz držav, ki je poteka vojna. In bi se še tam zavrnili. To bi bilo recimo za delo na naslednjih, da preprečimo naslednji ali pa tako zvani tretji val, če do njega pride. Hvala lepa. Hvala, gospod Zorko. Sveti Jure Pezderec. Ja, hvala lepa tudi za besedo. Lep pozdrav podžupanja, lep pozdrav vsem svetnikom, svetnicam, lep pozdrav vsem skupaj. Zdaj, tudi v imenu naše svetniške skupine se seveda najprej zahvaljujemo predvsem humanitarnim organizacijam za opravljeno delo. Zahvaljujemo se za izjemno delo policiji, ki je vzpostavila red in, kot je rekel moj kolega gospod Jurman, varnost. Zahvaljujemo se dejansko tudi vojski in vsem ostalim. Moje mnenje je bilo že kar nekaj povedanega. Mislim, da ni tukaj zdaj danes čas za politikanstvo, ampak predvsem za rešitev, kako bomo reševali to tematiko v občini Brežice. Jaz mislim, da ima sedaj država Slovenija eno izredno priložnost. Ne? V nekem trenutku smo želeli biti, bom rekel, kot nek vodja držav na Balkanu, pa nam je to, ali pa bom rekel, nam to ni uspelo. Jaz mislim, da imamo zdaj izredno priložnost, da Evropski uniji povemo, da ta tematika in ta zdeva se ne more reševati v Rigonca pa v Dobovi, ampak se more reševati tam malo bolj južno, tam, ko begunci prijidejo v varno državo in tam more Evropa in tiste države to reševati, skupaj seveda za nami. In tukaj moramo mi dejansko, tukaj smo mi zdaj spostavili, bom rekel, popis, imamo kot prva država, bom rekel, celotne listine popisane. Danes smo videli, kako ta zadeva poteka. Jaz mislim, da je na najvišjem možnem nivoju. To pomeni tudi potem, ko bodo tele begunci in emigranti šli v Avstrijo in posledično v Nemčijo, bodo te listine, bom rekel, tako kot so v Sloveniji popolne. In potem bo tudi to osnova zavračilo ali direktno v državo ali pa preko Hrvaške nazaj. Ampak zdaj moramo mi, ne, dejansko dati tudi, bom rekel, eno pobudo, da
ta naša država Slovenija, ne, je lahko zdaj kot prva predlagatelj, ne, in vodi to zadevo, bom rekel, v smislu predlagatelja, da to zadevo rešujemo, bom rekel, bistveno bolj južno. In to bi bila resnična ta zadeva in tukaj bi potem tudi na ta način, bom rekel, rešili to našo situacijo v naše občini. Zdaj, kar se tiče pa, bom rekel, celotne situacije, ki se dogaja, ne, bom pa potem podal mnenje, jaz na svojem področju se predvsem dotaknil, bom rekel, gospodarstva in imel tudi ta sestanek, tako da to pa potem bom povedal kot svetnik. Hvala. Sedaj povabim svetnike za prijavo. Prijavljeni na razpravo. Močan, Zorčič, Pezderc, Žibert, Roven, Dirnbek, še kdo? Potem zaključujemo prijavo z gospodom Vizjakom. Pa vabim besedi gospod Tatjano Močan. Spoštovane, spoštovani, lep pozdrav tudi z moje strani vsem prisotnim, vabljenim svetnicam, svetnikom. Torej, v mojem osebnem imenu najprej vsa čast županu Ivanu Molanu, takoj zatem vsem policistom, vsem članom, pripadnikom Slovenske vojske, humanitarcem, prostovoljcem, zdravstvenemu osebju, ker dejansko so dajali in še dajajo več od sebe, kot zmorejo. Glede begunske krize, torej mi smo tranzitna država in ne bi ponavljala, kar so moji predhodniki pred mano že povedali, zato je trenutno za nas Dobovčane, za krajevno skupnost Dobova, nadvse pomembno, da ta pretočnost zaenkrat dobro deluje in so zadeve obvladljive. Vendar poudarjam, da je pa situacija v krajevni skupnosti, kar zadeva pač gostinstva in turizma, res katastrofalna, pa tudi kar zadeva gospodarstva. To pa si ne moremo zatiskati oči, stvarnost je tukaj. Problem begunske krize ima veliko razsežnosti, še večje bodo, glede na to, da v čakalni vrsti za prehod čaka na 10 milijonov prebežnikov in se bodo, verjemite mi, zadeve iz minute v minuto lahko spreminjane. Kaj bomo delali takrat? Kot je opaziti, je Evropska unija nekaka, kako bi rekla, ujetnica nastale situacije in če Turčija od Evropske unije zahteva tiste 3 milijarde letno, naj Evropska unija zagotovi, vendar pod pogojem, da Turčija ostavi te tihotapce na svoji meji. Vsekakor seveda so migranti samo ljudje in temu primerno smo se v krajevni skupnosti Dobova do njih tudi vedli. Seveda, med njimi so takšni in drugačni, jaz sem bila med njimi, verjemite mi, je poniženih, je zelo glasnih, pa tudi nepredvidljivih, vendar pustimo to na miru. Kot je povedala nemška veleposlanica, so podcenili to migransko krizo, in bi glede na to predlagala naši vladi, naj pozove Nemčijo, da bi recimo podala, da bi skušala te migrante, ki se šele spravljajo na pot, osvestiti, jih obvestiti, da jih ima Nemčija že dovolj, več kot dovolj in da pač nima več dobenega smisla iti v to obljubljeno deželo. Tudi tu je Slovenija in v Dobovi smo braniki meje naše države in z begunci predlagam samo razpršeno naprej in pretočno v nastanitvene centre in pa naprej v Avstrijo in še enkrat poudarjam dogovarjati se z našimi sosedi vsemi Avstrijci, potem Nemci v zvezi s tem dogovorom, da bi nekako probali apelirati na te države, odkoder migranti prihajajo
in pa seveda tudi z našimi sosedi Hrvati. Najboljša rešitev, sem prepričana, je v tej istočni točki. Sicer pa predlagam varnostne ukrepe saj na teh kritičnih točkah naše meje. Hvala lepa. Hvala, Igor Zorčič. Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovani gostje, vsi vabljeni. Zdaj, Brežiška občina je dala, bom rekel, kar eno trdno izkušnjo v preteklih, recimo temu dveh tednih. Skozi veliko smo se iz tega naučili. Je pa res, da smo nekje, pravzaprav, ko ne vemo, ali je to samo začetek, ali bo tega konec, ne vem, do konc tega leta, ali pa bo to trajalo več let. Begunska kriza je kriza, ki je v Evropi prisotna že dalj časa. Ne vem, če se spomnite tistih posnetkov na poročilih iz Lampeduze, marsikater begun se je tam utopil. Potem so enaki problemi na španski meji, ki jo ima v Maroku. Tudi tam begunci prehajajo 6 metrov visoko žično to ograjo in ta balkanska pot je pravzaprav samo ena zadnja pot. Pa mogoče ni zadnja, mislim, da sem slišal, da prehajajo tudi že čez Rusijo pa Norveško. Skratka, problem je globalni in to, ki je vse se odpira, pove tudi to, da je pravzaprav Evropa tle precej nemočna. Imeli smo to, se pravi, te težave že imela Italija, Španija, in jih očitno, tudi ob pomoči, če je ta bila sploh Evrope, ni doslej rešila, tako da pravzaprav je na preizkušnji Evropa tudi tokrat. Jaz upam, da se bo tokrat bolj odrezala, slišali smo, da gre tudi za pogajanje s Turčijo in lahko samo upamo v boljšo oziroma v nekočno rešitev tega problema. V tem kontekstu, ki sem ga zdaj opisal, hočem povedati, da je Slovenija na tem področju zelo malo, zelo, zelo, recimo temu, da tudi zelo nepomembna kot politični faktor, ima samo 2 milijona prebivalcev, daleč največji politični faktor je Nemčija in pravzaprav se moramo na njo zanesti, ali bo ta zadeva rešena, ali bo tok speljan tam, ali bo ustavljen, skratka, zelo smo odvisni od teh faktorjev. Koliko smo odvisni od teh faktorjev, zunanje političnih, mednarodnih, se je izkazalo tudi zdaj. Ne nazadnje smo imeli razpršene begunce, po zeleni meji, hodili so peš čez Sotlo, po tistem sestanku na Dunaju je bilo vse dogovorjeno. Jaz upam, da bodo te dogovori držali tudi naprej. In kar smo se naučili še v tej krizi je, da znamo zelo dobro sodelovati. Jaz mislim, da je bil ta prvi del razprave, kjer so se vsi predstavili zelo, bom rekel, zelo dober. Lahko rečem, da sem ponosen na vse deležnike, ki ste pri tem sodelovali. Seveda pa je ta tudi takšna zadeva, seveda priložnost za določeno politiko. Imeli smo že pozive k odstopu predsednika vlade in podobno, ampak se veste, da v takšnih krizah so takšni pozivi zelo nedržavotvorni. Danes imamo pred nami nekaj sklepov. Kot smo ugotovili, gre za sklepe, ki so že v veliki meri izvršeni. Ampak jaz mislim, da je prav, da damo en pozitivni signal tudi svojim krajanom, da jih podpremo. Čeprav so nekateri že izvršeni, moram pa tudi na to opozoriti. Gre za sklepe, ki prav, čeprav piše noter, da se zahteva, niso zavezujoči. To pa zaradi tega, ker imamo pač takšen pravni sistem. Ker tudi v parlamentu imamo podobne sklepe, ki jih predlagajo različne stranke, pa zakonodajna služba vedno opozori, tudi parlament nima pravice, karkoli zahtevati od vlade. Pač imamo tak sistem. Tako da ne glede na to, da se tu notri zahteva in da je to pravno vprašljivo, bomo to podprli bolj kot neko politično deklaracijo in kot neko voljo vseh krajanov, Dobove, Rigonc, občanov Brežic, ki naj bo sporočena vladi in, bom rekel, drugim organom v Ljubljani. Bi pa predlagal, da sprejmemo še en sklep in sicer, po mojej oceni, mora biti to sklep,
ki naj bo prva točka in sicer z naslednjo vsebino. Občinski svet občine Brežice ugotavlja, da je usmerjanje begunsko-migrantskega toka na območju občine Brežice urejeno in so razmere na območju občine kot običajno varne, tako za občane kot tudi turiste in druge obiskovalce občine. Jaz mislim, da mora biti to sporočilo današnje izredne seje, torej, da so lahko vsi, ki so nameravali v Brežice, počutijo varne in da mora biti to tisto sporočilo, ki naj bo sporočeno ne samo domačem, ampak tudi tuji javnosti. Jaz se tle pridružujem kolegu Jurmanu, ki je opozoril, da so bila ena nekatera sporočila pretirana, govorilo se, da so razmere podobne vojni in takšna, takšna sporočila zagotovo odganjajo vse turiste in kupce iz Brežice. Hvala. Gospod Jure Pizderc. Še enkrat lep pozdrav v mojem imenu. Tako sem še prej omenil, sem jaz v prejšnjem tednu, ko je bila, bom rekel, ta begunska kriza na vrhuncu, za področje, ki ga tudi pokrivam, to pomeni za gospodarstvo in turizem, se dobil z gospodom Cvetkovičem, Termo Paradizo, in z gospodom Furlanom, to pomeni vulkanizerstvo Furlan. Namreč, še prejšnji teden je bila situacija, bom rekel, v Dobovi, pa tudi v občini Brežice, bom rekel, bistveno bolj alarmantna, kot je to še danes, ampak je pa dejstvo, da dejansko posledice bodo ostale in ostajajo, zato je potem, bom rekel, nujno, da tudi o teh stvarih malo spregovorimo. Namreč, zdaj ob dovoljenju seveda gospoda Cvetkovič in gospoda Furlana imamo tudi par podatkov, ne, bom rekel, se to nekateri so že bili podani v javnost, druge bomo še videli, kakšne bodo dejansko posledice, ampak kaj se je ugotavljalo? Ne? V trenutku, bom rekel, velik upad rezervacij, ne? V trenutku, ko je Termo Paradizo imel 100% razprodane konopirje v počitnice, ker to je čas, ko dejansko so vse terme v Sloveniji imajo v jesenskem času najvišji odstotek rezervacij, je bil upad v, bom rekel, dnevo ali dve za 40%. Dnevni upad gostov za 90%, tudi zaradi zaprtja mejnega prehoda Rigonce. To pomeni, jaz se tudi ob tej priliki bi potem to zahvalil tudi, bom rekel, ministrstvu za notranje zadeve in slovenske policije in tudi gospodu direktno Sandiju Hrvolu, ki je sam, bom rekel, posredoval in smo skupaj uspeli, da se ta mejni prehod potem odprl, tako da danes je situacija, bom rekel, boljša, je pa daleč od tega, da je dobra. Pa bom še na to nadaljeval, pa naj povem še gospod Furlan. Ne? Tudi vulkanizerstvo Furlan, bom rekel, enako, 60% kupcev iz Hrvaške. V tistem tednu za 80% upad prometa, pa da nadaljujem. Tudi gospod Polovič mi je posredoval podatke, ki so zelo podobni. 25% kupcev iz Hrvaške, velik upad gostov, gostov term, Čatež in Termo Paradizo, ki nakupujejo v te trgovini, velik upad lokalnih kupcev, ki enostavno ali niso hoteli ali živeli ali niso upali v Dobovo. Bom rekel, ta situacija je potem, bom rekel, rekel daleč tega, da je enostavna. Ne? Predvsem nas seveda skrbi, tale posledica, kako dejansko bo v prihodnje. Imamo na nek način ne, psihološki, bom rekel, zaviralec, prideti v Dobovo, kot drugo pa, kaj se nam bo zgodilo ob tretjem valu in tako dalje. Ne? Ali bomo zopet, bom rekel, zapirali mejni prehod, ali bomo zopet, kakšne bodo dejansko posledice. Ne? In tlele, jaz resnično ne, bi želel konkretne odgovore, kaj se nam zgodi, če pride 10.000, če begunce, če pride 20.000 na dan. Ne? Ker tukaj, ne, to je naša zahteva. Ne? Naši občani ne, so zaposleni v teh podjetjih ne, in za nas bi pomenilo malo katastrofo, če bi dejansko Dobova in tudi rekel, druga podjetja v občini Brežice rekel, delovale ali ne delovale ali pa delovale omejeno. Tlele je bilo prej omenjeno, da ni posledic rekel, v drugih delih občine, seveda niso takšne, kot so v Dobovi. So pa, ne, moram povedati, tudi v Termah Čatež je bil, bom rekel, so bile sanacije. Niti ne moremo vedeti, kdo vse ni rezerviral, pa bi v primeru, da ne bi bilo tega. Ne? Gostinski lokali,
Konkretno imam informacijo o dveh, da dejansko ima zmanjšen promet. Enako velja tudi za vulkanizerja, bom rekel, malo naprej in tako dalje. Tako da zadeva, bom rekel, je bila alarmantna, še vedno pa je daleč od dobre. Ne? In tukaj mi mislim, da to, da poleg tega, da smo mi poskrbeli za begunce, da smo te zadeve uredili, da tudi država, bom rekel, v tem smislu, začela funkcionirati, ne? Je eno od osnov, bom rekel, nemoteno delovanje gospodarstva in nemoteno delovanje ostalih, bom rekel, služb. Zdaj bi pa še izkoristil priložnost, da bi mogoče predlagal, in to v primeru odbora za gospodarstvo v drugi storiju, katerega predsednik sem, namreč sklican bo odbor za gospodarstvo, kjer bomo imeli dve točki. Prvo je, da se oceni, bom rekel, škoda, ki je bila narejena v gospodarstvu. Povabljeni bodo vsi podjetniki iz Dobove, večji tudi iz celotne naše občine, seveda tudi obrtna zbornica in gospodarska zbornica, kjer bomo dejansko ocenili, kaj se nam je zgodilo. Pod točko 2 pa bo, kaj se bomo naredili, da do tega več ne bo prišlo. Enako predlagam tudi ostalim odborom, predvsem odboru za kmetijstvo, mogoče tudi odboru za zdravstvo in tako dalje, da se dejansko oceni, kaj se nam zgodilo in da potem na naslednji redni seji, ki bo, da tudi lahko še konkretno govorimo o tem, kakšne posledice je imela, bom rekel, ta, do sedaj ta begunska kriza. Hvala lepa. A Marjan Žibert, kaj je? Hvala lepo, župan. Lepo pozdravljeni, torej svetnice, svetniki, gospod župan in vsi ostali, ki se danes tukaj nahajate. Ja, situacija je bila pravzaprav posebno v Dobovi in tako v občini Brežice kaotična. Da ne bom rekel, da so se tu zbijale neke stvari, da izredno stanje. Ko pogledaš iz zraka ali pa če se pelješ po cesti, ko vidiš toliko avtomobilov policije, toliko avtomobilov vojske, naoružano vojsko in policijo, za take razmere to ne moreš drugače oceniti kot izredno stanje. To izredno stanje pa sigurno vpliva na gospodarstvo in na vse ostalo, ko so že kolegi pred menoj govorili. No, jaz nimam namen govoriti neke stvari, ki so jih drugi ponavljali, mogoče bom prišel do kakega vprašanja tudi podobnega. Zahvalil bi se v začetku še vsem tistim, ki so si res prizadevali, da ta stvar gre čim bolj mirno, da ta stvar gre čim bolj humano skozi, vendar naš cilj ne sme biti to, da se bomo zdaj zavzemali, borili, da se bomo lahko hvalili, pa smo dobro imeli policijo, imeli smo dobre humanitarne organizacije, kar je res, vendar mi bi si morali danes govoriti, tu imamo 10 sklepov. Jaz mislim, da k tem sklepom bi bilo treba še dodati kak sklep, da do teh stvari na tej meji več ne pride. Ne da bomo morali še širše angažirati naše humanitarce, policijo, vojsko in še ne vem koga vse, da bo to mirno in da občina Brežice in posebno Dobova ali kjera druga krajevna skupnost ne bojo na takem udaru, kot je bila v tem trenutku zdaj krajevna skupnost Dobova. Ogen, gasilci to dobro vejo. Ogen se gasi na tistem mestu, ko začne goreti in pa v bližini okoli. Bojim se, da ta ogen, ki gori nekaj na bližnjem vzhodu v Siriji in še kje, se ne bo raširil preveč, ker nezadovoljstvo slišimo že po nekaterih evropskih državah in če se tudi tam zaneti ogen, potem je Slovenija za svoje 2 milijona ljudi, ki bojo prebežniki šli sem in tam se nazadnje. Jaz mislim, da bi morali poslati z tega mesta danes tudi kot en sklep vladi Republike Slovenije, poslancem v Evropskem parlamentu, da si prizadevajo, da ugasijo in Evropa z Junckerom na čelu, da ugasijo ta požar tam, kjer gori, ne pa, da to tako gledajo, če se to ni pri nas in ko ti mladi begunci, predvsem mladi, pa ne misli, da sem nesočuten, ko gledam in gledam na nekatere begunce, da nimajo prav, kaj bi živo. In nekateri, en palestinec, ki je 20 let živel
v Siriji pravi, ko se bojo stvari umirile, se bom nazaj vrnil v Sirijo. Ja, se to je lepo, ampak če bojo vsi pobegnili, kdo bo pa ostal v Siriji? 91. je Slovenije, da smo vsi pobegnili, ja, kdo bi bil danes v Sloveniji? Najbrž Slovencu ne, ker se ne bi imeli kam vrniti. In najbrž je tukaj dosti avanturistov. Jaz mislim, da imel potreba, jaz bi rekel takole, da Erdogan na mađarski meji je imel celo precej prav, ko je mejo zaprl, pa jo ni zaprl 100%. Ampak na mejnih prehodih je bilo treba določenih iti legalno, ne zeleno mejo, kar prečka, ki se kdo spomni. Dobro, slišali smo, da je zdaj to policija in tako z drugimi organi, tako z hrvaškimi in avstrijskimi, uredila, da to bolj tekoče vse gre. Vendar, mnogi ljudi so danes v občini Brežice zasedeni tudi župan. Za to problematiko, mesto, da se ukvarjamo z svojo problematiko, ki jo imamo v občini v Sloveniji, mi se ukvarjamo zdaj z begunskimi problemi, z begunskimi vprašanji. A bomo poslali v Sirijo slovenske vojake, da se borijo za tam, za nekaj, kar se oni ne morejo sami med seboj dogovoriti. Mislim, da je to narobe. Zato mislim, da je tu pretirano, ko se pogovarjamo o tem, kako bomo speljali, kako bomo čim boljši, kako bo Evropa rekla, ja, vi Sloveniji ste pa res to zelo humano, zelo lepo speljali. Jaz mislim, da se moramo bolj prizadevati za to, kako bomo speljali, da tega ne pride več sem in zato bi tako Evropi kot naši vladi no prav, da pošljemo en sklep, da to se naj dogovorijo in to ta požar ugasijo tam, kjer je. Hvala lepa. Aljoša Rova naprej. Hvala. Lep pozdrav vsem. Hvala Dobovčanom za gostoljubje v tej lepi dvorani, pa hvala Dobovčanom za potrpežljivost v tej situaciji. Najprej imam dve vprašanje in sicer mislim, da je to za civilno zaščito pa za komunalo in sicer večje skupine beguncev so šle peš po nasipu od Rigonc do Brežic. Ta nasip je na nek način eno tako rekreacijsko področje, kamor Brežčani odhajajo na sprehode, vodijo živali na sprehod in tako naprej. Tam je bilo odvrženih precej smeti, verjetno je bilo tudi kakih izločkov, pa me zanima, a je v planu kakšna razkuževanje te poti in na kak način bo to izvedeno. Drugič, smeti teh 100 ton dodatnih odpadkov, a so te odpadki še na Borštu, ali so te odpadki že v Novomeškem Cerdu, se pravi, kako je poskrbljeno, da ne bi prišlo do kakih morebitnih okužb na račun teh odpadkov. Potem pa o sklepih, ki so bili predlagani, svetnika IDS predlagamo, pardon, podpirava vse te sklepe, čeprav so, kot je bilo rečeno, že kar v dobršni meri uresničeni, prav tako podpirava sklep, ki jo je predlagal kolega Zorčič. Malo pa še midva en predlog enega sklepa, namreč o beguncih smo slišali danes marsikej. Eni se jih bojijo, eni jih sovražijo, enim se smilijo, eni jim pomagajo. Enim rečejo migranti, eni begunci, eni prebežniki, so pa to vsi ljudje. Eni njih vidijo piromane, pač nek idiot je zažgal tistih, ne vem, koliko šatorov. Zaradi tega ni treba obsojati vseh teh tisočev ljudi. Eni rečejo, da so agresivni. Jaz sem bil prej 40 ur na meji, oziroma v Beti, in nisem videl agresivnih ljudi. Sem pa videl razno raznih, med njimi tudi take, ki so sami prišli in prosili za vreče za smeti in organizirali čistilne akcije. Tako da, te ljudje, njihov edini prekršek, ki jim ga lahko očitamo, je zaenkrat je nelegalen prehod meje. Mi smo jim odzeli svobodo gibanja kot država in jih gnali kot čredo nekaj kilometrov do Dobove ali celo do Brežic. Potem smo jih namestili za ograjo v Beti,
Tisti, ki so imeli malo več sreče, so bili pod streho pa s poslami. Tisti, ki so imeli malo manj sreče, so bili zuni. Brez strehe nad glavo, brez postelj, brez umivalnikov, brez tušev, kaj šele tople vode ali toplega obroka. Bili so tudi v dobršni meri brez informacij, kam in kdaj bojo šli, kar je povzročilo mogoče celo upravičeno nezadovoljstvo. Tako obravnava je po mojem za Slovenijo kot eno razvito in vsaj svetovnem merilu relativno bogato državo, po mojem mnenju je sramotno. Veliko beguncev me je vprašalo, zakaj jih obravnavamo kot zapornike, pa sem nisem povedal, da pri nas zaporniki ravnamo bistveno boljši kot z njimi. Zato predlagam dodatni sklep, in sicer naj država za begunce zagotovi človeka vredne pogoje bivanja, in sicer minimalno vsaj prenočevanje v ogrevanjem prostoru, postelje oziroma ležišče, zadostno število stranišč, umivalnikov in tušev, toplo voda in zadostna količina pijače in hrane. Hvala. Hvala. Bo ta sklep na pismenem ga lahko daš? Prosim, ja. Pa še naprej, Peter Dirnbek. Se odpovedujem. Se odpovedujem, še mre Hvala župan za besedo. Jaz bi res prosil, spoštovani župan, da dobimo kakšen odgovor na vprašanje. Jaz sem prej kot imenom svetniške skupine zastavil konkretno ministrstvo za notranje zadeve vprašanje, ali je in kako konkretno pripravljeno na tretji begunski val v primeru občine Brežice oziroma Dobove. Torej v primeru, če bi seveda na mejo prišlo več beguncev ali pa migrantov, kot jih je možno sproti odvažati naprej. Skratka, ko bo treba zopet polniti zbirni center ali zbirne centre, ne vem, kaj načrtujete in kakšne kapacitete. Torej, prosim vas zelo konkretno, katere ukrepe načrtujete za v prihodnje. Še enkrat, ne gre za nobeno naravno nesrečo in čudi me, da imate v protokolih odprave posledic škode ali pa povrnitve škode vsem protokole, ki veljajo za naravne nesreče. To ni bila naravna nesreča, to je bilo pravzaprav neorganizirano začetno stanje, ki je povzročilo ogromno škode po nepotrebnem. Če bi danes bilo organizirano, oziroma če bi ob začetku bilo tako organizirano kot danes, do te škode podjetnikom ne bi prišlo. Ne bi bilo treba zapirati mostov, oziroma zapirati mejnih prehodov in ne bi bilo potrebno toliko in toliko povzročene škode tudi komunalnim podjetjem teh prehodov, zlasti nehumanega ravnanja tudi z ljudmi, oziroma s temi migranti. In prosim vas ne govoriti o naravni nesreči, ker je šlo za predvidljive dogodke, oziroma nepripravljenost državnih inštitucij. Predlagam spoštovanje župan dva sklepa, oziroma en nov sklep in dopolnitev enega bom napisno bom dal. In sicer nov sklep je, da občina Brežice zahteva, da se popis in prevoz migrantov, ki pridejo na območje občine Brežice, organizira tako, da v zbirnih centrih v naši občini ne bo sočasno več kot 3000 migrantov. Jaz mislim, da je že to izjemno visoka številka. Tolikšne številke, 10 000, kot je bilo v preteklih dneh, mi enostavno z našo kljub želji infrastrukturo, v infrastrukturi govorim pa v najširšem smislu, tudi dela vseh organizacij ne zmoremo. Torej zahtevamo, da je tistih, ki bi jih ostalo zaradi neorganiziranega prevoza, naprej največ 3000. In dopolnitev četrtega sklepa, kajti četrti sklep govori o tem, da se ne prednostno uporablja železniški promet, torej da občina Brežice zahteva, da se ob odhodu migrantov iz stopne točke na železniški postaji Dobova zagotovijo dovolj velike vlakovne kompozicije, da bo omogočen sprotni odhod vseh prispelih migrantov brez avtobusnih prevozov na druge zbirne centre v Brežicah. Naravno smešno je, da se, ko pride vlakovna kompozicija iz smeri Hrvaške, seveda ga čaka manjša, praviloma manjša vlakovna kompozicija, ki gre naprej za Šentil ali kamarkoli in se razlika pelje v zbirni center tu na območju stare livarne. Ne? S tem se seveda obremenjujejo predvsem ljudje, da ne govorimo o vseh tistih, ki te begunce spremljajo na tej poti in tam seveda tudi za njih skrbijo. To je pravzaprav smešno, da slovenska železnica ali kdorkoli ne more zagotoviti dovolj velike vlakovne kompozicije. Torej, to so ti predlogi in jaz upam res, spoštovani na ministrstvu za notranje zadeve,
da veste, kaj boste in kako boste organizirali zadevo po Sloveniji v primeru tretjega begunskega vala oziroma mogoče tudi takšnih dnevnih prihodov 10.000 in več. Ja, hvala. Jaz bi res zdaj prosil odgovore, konkretne, ki se je dal. Mislim, da je tudi Aljoša Rovan dal nekaj konkretna vprašanja. Andrej Vizjak, ne vem, če je še kdo drug dal kako konkretno vprašanje, ker sem bil zajedni, pa bi prosil najprej odgovore. Potem bom pa jaz tudi malo o teh dodatnih sklepih še komentiral. Ja, prosim, prvi. Če lahko pridemo na vrsto za besedo, bomo tako, seveda z besedem odgovorili. Ne? Pa mogoče še kjer drug dal kakšno vprašanje v zvezi z vami ali pa kakšno ja, mislo, kar je tako. No. Jaz bom na tem mestu najprej v bistvu izrekel zahvalo vsem tistem, ki ste pohvalili delo. Tako policistov, vojakov, prostovoljcev, nevladnih organizacij. Kopica jih je, ki se noč in dan trudi, da svoje delo opravi za to, da se počutite varno, da v bistvu zagotovimo ustrezne razmere beguncom na tej poti, da dobijo tist minimalno oskrbo, ki jo pač potrebujejo, seveda v okviru zmožnosti, ki jih pač Slovenija z 2 milijoni prebivalcev zmore. Ne. Moramo se zavedati, da tudi naše kapacitete in zmogljivosti pač niso neskončne, zato v bistvu ne moram sprejemati kakršnihkoli pavšalnih kritik, da smo pač nepripravljeni, da so tukaj neke izredne razmere, da je tukaj, ne vem, kakšno slabo stanje. Jaz mislim, da ste se sami prepričali, da se da ta zadeva spraviti v red. Seveda pa ne morate od mene pričakovati, da bi vam tukaj v imenu ministrstva ali pa operativne skupine zagotovil, da bomo lahko odpravili izvorno težavo. Izvorna težava pa seveda, veste, je vojna v Siriji in seveda odnos Turčije, Grkov do teh prehodov, do zaustavitve tihotapcev. Delno jih bo pa seveda ostavila zima, razburkano morje, veste, koliko je bilo danes že potopljenih, koliko tisoč so jih danes v bistvu že reševali, da so jih lahko pelali ven. Potrebovali bodo večje čovne, tukaj se pač vključuje na podlagi sklepov iz Dunaja, ki je bil ta sestanek, kot verjetno veste, sprejet na pobudo predsednika slovenske vlade, da se vključi noter Frontex, da se v bistvu zagotovi kontrola, da se v bistvu zagotovi določene kapacitete, predvsem sredstva in denar, da se prepreči to tihotapljenje, da se v bistvu naredi hot spote, da ne bomo se zdaj podajali teh begunce po tej celi poti. Jaz mislim, da je prav, nekaj dnev to traja toliko časa ta popis, da v bistvu enkrat na tej poti rečemo ne, ne bomo se šli samo nekega transporta, ampak želimo v bistvu vzpostaviti kontrolo nad teh begunci. Kakšnega od teh, ki prihajajo iz balkanskih držav, tudi že vrniti takoj tukaj, po tej poti, kar tudi počnemo. Verjetno bo treba na širši ravni tudi doseči dogovor, kako se bo v bistvu tiste, ki v bistvu neupravičeno poskušajo pridobiti neke bonitete, pa jih nekateri imenujejo ekonomski migranti, vrniti nazaj, od tam, kjer prihajajo, predvsem pa zagotoviti tisto, kar moramo, ker smo v bistvu kot ljudje do so ljudi dolžni pomoč tistim, ki so pomoči potrebni. To pa so begunci. Tisti begunci, ki jih jaz srečujem po teh centrih, ki prihajajo iz območij, ko jim je bila porušena hiša, ko v bistvu jim ni ostalo ničesar in so morali na pot. Ne? Se pravi, moramo znati, spoznavati te ljudi in ločevati med njimi, česa so potrebni, kateri pa ne. Zdaj, ko v bistvu govorimo o ukrepih, kaj bomo naredili, ko jim bo prišlo zopet 10.000. Ne? Razbiti je treba to zgodbo. Verjetno veste, da imamo v bistvu še 3 take sprejemne centre organizirane, da poskušamo organizirati še kakšnega, vendar pa trenutno mislimo, da ta zadeva zadostuje. Poskušamo tudi preusmeriti del v središče Obdravi, v Gore proti Prekmurju, ker imamo tam sprejemne centre in kapacitete in želimo, da se del ljudi pač odpile tam, da se tam naredi popis, da se v bistvu tukaj ne obremenjuje v celoti. Vprašanje je bilo, zakaj pa pere cel vlak z Hrvaške, pa potem v bistvu samo 6 preložimo, ostale pa peljemo v center. Iz preprostega razloga, ker imamo dogovor z Avstrijo, da gre čez Jesenice na njihovo stran, na avstrijsko stran pač vlak z 6 vagoni, zdaj upam, da bomo to vzpostavili 3-krat na dan, ampak toliko sprejme. Ostalo pač popišemo tukaj takoj, gre po dogovoru, tako mora iti naprej. Potem pa v bistvu te, ki ostanejo tukaj, napotimo seveda naše del. So pač tehnični ukrepi, jaz mislim, da jih
dobro obvladujemo in zmagujemo, tako da jaz pač tukaj ne vidim kakšnih posebnih problemov, da bi mogel karkoli spreminjati ali pa karkoli dopolnjevati. Mislim, da ne. Toliko. Če bo še kakšno vprašanje, bom za vse. Hvala, samo eno vprašanje imam. Eno od sklepov je bil, da, da država naj zagotovi za tudi človeka vredne predloga sklepov, no, pogoja, bivanje. In sicer vsaj bivanje v ogrevanih prostorih, zadostno število postelj, zadostno število stranišč, umivalnikov, tušev, tople vode, zadostna količina pijače, hrane, pri čemer naj vsaj enkrat dnevno dobije topel obrok. Kakšne? Aha, to je, ok. Ne, mislim, da ni nobenega problema. Zdaj, jaz koliko te vidim, je eden ta sklep je čisto, da tudi sam dvignem, edino me zanima samo, umivalniku in tušo s toplo vodo, ali je to sploh izvedljivo v Sloveniji glede na situacijo? Zdaj, verjetno veste, da se je v bistvu na Dunaju tudi dogovorilo, da bi tistih 50 tisoč mest na tej balkanski poti zagotovili, 50 tisoč mest pa v hotspotih, tako da v bistvu definitivno ta dogovor iz Dunaja odgovarja tudi na vaš predlog sklepa, ker se pa tiče tistih kapacitet, pa teh stvari pa mislim, da bo kolega Bud odgovoril. Je, prosim, gospod Bud. Komentar na ta sklep, jaz vse drugo, edino to me je malo omivalnike s tušem in pa toplo vodo. Zdaj jaz ne vem, koliko imam izkušnje begunci, nekak željno tudi niso bili, da se bojo tuširali, ali ne? Samo na ta sklep je še na dve zadeve, sem še pravzaprav identificiral, to je nasip oziroma smetina nasipu, ne? In pa glede škode v gospodarstvu. Zdaj, kaj se tiče tega prvega sklepa, ne? Resnično, mi imamo najete mobilne tuše, mobilne tuširnice, imamo po vseh večinoma točkah, ampak se ne uporablja. Tudi slovenska vojska dala na razpolago svoje tuširnice, ampak se ne uporabljajo. Zdaj dodatno seveda, tudi če bi se uporabljali, bi dodatno imeli težavo, pa bomo dodatno imeli težavo z zagotavljanjem neko izolacije cevi, ker je pač se približuje zima in temperature pod ničlo, ampak tudi to smo rešili, ker bomo preko teh tuširnic dali še torej njih ogrevali. Tako da ta zadeva je urejena, ampak izvoren problem pa ostaja, ker se ljudje pač ne tuširajo. Kaj se tiče ocenjevanja škode v gospodarstvu, oziroma bom drugače začel. Gospod Vizjak je večkrat omenil naravne nesreče in izpeljava iz naravne nesreče. V naši državi, v pravnem redu Republike Slovenije, ne obstaja definicija kriznih razmer. Ne obstaja definicija kriznega upravljanja. Obstaja samo sistem varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami kot eden izmed treh podsistemov nacionalne varnosti, ki imamo pravzaprav urejeno vse. Urejeno od načrtovanja do enot, do financiranja teh enot, rednega sofinanciranja, financiranja v primeru nesreč, do ocenjevanja škode in do poravnave stroškov pri ocenjevanju škode. Tako da je bilo dogovorjeno, da bomo na način, kot je bil sprejet sklep vlade, da se aktivira civilna zaščita, pokrili tudi to področje v smislu begunske problematike, ker to pač ni naravna nesreča, je ena izjemna situacija, ampak če hočemo sprožiti vse mehanizme, ki jih ta pravni red v tej državi obravnava, moramo uporabiti smiselno uporabo načrtu zaščite in reševanja, predvsem začasne namestitve, ki mora imeti vsako občino načrtovano, vsaj v okviru načrta potres, če ni drugega načrta, in pa tudi uporabo samih enot. S tem pa tudi garancijo za pokrivanje stroškov, za nezgodno zavarovanje, pokojninsko in invalidsko zavarovanje in vse ostale bonitete, ki sledijo vsem aktiviranjem. Kaj se tiče samega ocenjevanja škode, Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo pripravlja metodologijo, tako kot je tudi sicer ob naravnih nesrečah, kot je tudi ob poplavah, za izpad dohodka v primeru naravne nesreče, tu je pa za izpad dohodka v primeru te problematike poznali smo že pred tem, ker nas je župan večkrat opozarjal za to vulkanizerstvo in pa za sam paradizo motel. Kaj se tiče pa samega nasipa za očiščenje, jaz sem povedal, da smo dogovorjeni za akcijo strani prostovoljcev Očistimo Slovenijo, ki so tudi sicer ukvarjajo za tem, bili so pri meni, dogovorili smo se za akcijo v naslednjem vikendu, prav tako sem jih napotil na občino, da se še z njimi dogovorijo o glede podrobnosti. Samo preko Ministrstva za okolje in prostor pa smo se dogovorili z komunalnimi zbornicami, da bodo pomagali komunalnemu podjetju v Brežicah oziroma so že tudi pomagali, kot je že
kolega povedal, iz Novega mesta, iz Sevnice in iz Krškega, pa še iz drugih komunalnih podjetij. Jaz sem samo eno konkretno vprašanje. Ponavadi pri elementarnih nesrečah mora predpogoj, da dobimo od države denar, je, da skoristimo najprej svoje rezerve 1,5%, potem pa še lahko dobiš razliko, kar je več škode. Jaz upam, da to ne bo ta pogoj, kar ti potem pomeni, da bi občina Brežice morala dati verjetno prvo svojih 300 tisoč, potem na 300 bi še lahko črpati. Bo ta pogoj tu noter ali ne bo? Ali bo ti direkt dobil plačen resnici? Imati? Ne, tega. Treba. Tega pogoja seveda ne bo. Namreč, javno povedal, da ne bo. Namreč ministrstvo za finance je izdalo usmeritveno navodilo za prikazovanje, izkazovanje in pokrivanje stroškov, ki nastajajo v begunski problematiki. Na podlagi tega smo že naredili usmeritveno navodilo, vendar ga še nismo posredovali naprej, ker se še usklajujemo z Gasilsko zvezo in pa z Rdečim križem kot našimi dvema največjima stanovskimi organizacijama. Za tiste prostovoljce, ki deluje znotraj sistema zaščite in reševanja, izdali smo navodilo za tiste prostovoljce, ki to delujejo preko filantropije in preko ADRE in pripravljamo izvedeno navodilo za občine, na podlagi seveda tega navodila Ministrstva za finance in na podlagi navodila, ki ga sicer uporabljamo sedaj ob razdeljevanju sredstev solidarnostnega sklada kot posledica žleda v letu 2014. Tista metodologija. Je še kakšno vprašanje neodgovorjeno, od katerega svetnika, ki jaz nisem denota? Ja, prosim še, gospod Furlan, kar se tiče odpadkov. No, še odgovor gospoda Rovanu v zvezi z odvaženjem odpadkov. Postopek je enak kot drugače, vendar dvakrat hitreje, torej v enem dnevu odpeljamo dva zabojnika mešanih komunalnih odpadkov na odlagališče Cerod. Drugače vozimo normalno v občini Brežice v vsak drugi dan dva zabojnika zaradi racionalnih voženj, da vozimo s prikolice in vozilom. Tokrat gre to toliko hitreje, 20 ton dnevno približno moramo odpeljati, tako je v torej na prevzem odpadkov na odlagališče Cerod, novo mesto, ker je predhodno obdelavo in potem odlaganje. Tako da se te odpadke ne zadržuje v občini Brežice, zdaj dnevno v bistvu se odlaže. Hvala. Ja, hvala. Še kakšno vprašanje, od katerega svetnika, ki ni? Zdaj, dejansko mi imamo tukaj eno poplavo sklepo in nekako po poslovniku je, da se župan do njih opredeli. Jaz sem samo en pomislek v zgledi sklepa svetniške skupine SNC-ja. Jaz moram reči, da osebno se strinjam z delom sklepa in bi ga z veseljem tudi podprem, da občinski svet občine Brežice oglavlja, da so razmere na območju občine Brežice varne, tako za občane kot za turiste ter druge obiskovalce. Nikakor se pa ne morem strinjati, da so že te urejene in so razmere občane kot običajne. To pa jaz mislim, da neben dobroščan ne bo rekel, da je to vse urejeno in da so običajne razmere. Tako da jaz res prašam, ali ste pripravljeni, ker jaz mislim, da vem, kaj je glavni namen. Glavni namen je dati sporočilo, da je občina Brežice in pa Dobova varna in za obiskovalce in za turiste. Če je to namen, je vredo. Če pa mislite zdaj nam te zamegliti oči in da se bomo mi vsi sprenavedali, kak je vse te super, kak ni čisto neč, kak je vse urejeno, kak je ni. Konc konca smo slišali, da treba še smeti pobrati, treba bo podariti. Ne bi si želeli, verjetno tudi z vlakom, tudi ta varianta, kot ste rekli, da jih moramo pol dati na vlak, pol ne zaradi Šentilja, oziroma zaradi Gor, jaz mislim, da bi potem lahko dali dva vlaka manjša istočasno. Teda jaz mislim, da bi se še dalo več narediti, da bi bilo bolj normalno življenje v dobu. In še enkrat vprašam, ali ste ga popravljeni korizirati, ali strajate nad tem sklepom dobesednim gospodom. Ja, prosim. Ta vojaška vozila pa oboroženi vojaki, to je normalno, ali kaj? Prosim, sej, gospod Zorčič, prosim, pojasnite. V dobu vi. Kaj si dobro besedo? Vzel sem se. Prosim, ja. Oba, jaz mislim, da če imate kaj, se lahko prijavite za repliko in prijete na... Glejte, vsebina iz sklepa je sledeča. Občinski svet občine Brežice ugotavlja, se pravi gre za ugotoviten sklep, da je usmerjanje begunsko-migrantskega toka na območju občine Brežice urejeno in so razmere na območju občine kot običajno varne, tako za občane kot tudi turiste in druge obiskovalce občine. Zdaj, v tem sklepu noter piše, oziroma je ugotovitev, da je usmerjanje begunsko-migrantskega toka urejeno. Ni nič, da so smeti urejene, ker niso, ker je še treba marsikaj počistiti, jaz treba tudi komunali predlagam, da izkoristi vso ponujeno pomoč, ker sem slišal, da niso čist vsega izkoristili.
in da so razmere na območju občine kot običajno varne. Se pravi, za povprečnega obiskovalca, to smo danes slišali, mislim, da 30-krat, tako za občane, kot tudi turiste in drugi obiskovalci občine. Edini namen tega sklepa je samo to, da damo takšno sporočilo javnosti, ne pa da zadeve zaostrujemo in odganjamo in kupce in turiste. Samo to. Tako da vztrajamo pri tem vsebinu. No, jaz mislim, da gre te malo za zavajanje vseh nas. Ne? Te bi se rado pod tem sklepom dalo neko priznanje, da so vse stvari urejene, ne? Oziroma zelo hitro si bo nekdo tolmačil, da je vse narejeno, kar je in da se več ni treba ne cikirati, ker mislim, da nas še marsikaj skrbi in bo še treba veliko narediti. In še enkrat povdarjam, vekoliko se ta sklep tako preurejen, da se da jasno našim obiskovalcem, da je to varno, da je to za turiste, za druge, ni nobenega pomisleka. Zdaj, da bomo pa mi rekli, da se migracijski tok območju občine, da je pa urejeno oziroma, da se je usmerjalo urejeno po neki, treba še marsika narediti. To je moje osobno mnenje in vkolikor seveda boste dali, da gač pa vsaj jaz osebno tega sklepa ne priprošnje odprem. Prosim, gospod, replika, kaj? Ja, prosim. Lahko odprem pa razpravo v zvezi s tem sklepom. Ja, dajte se prijaviti, da želi zvezi s tem sklepom razpraviti. Nov krok moramo narediti. Ja, hvala lepa. No, jaz bi samo pravzaprav povedal, da se ne morem vsebinsko strinjati, da so razmere glede usmerjanja begunskega toka normalne in ustrezne. Jaz sem prej omenil in predlagal en sklep, da bi se to, kar je bilo povsem normalno, iz vlakovne kompozicije, ki pripelje iz Hrvaške, le ta v celoti usmerila na vlakovno kompozicijo, ki zapusti Dobovo. Torej, da ne bi bilo po nepotrebnem potrebno migrantov prelagati skozi špalir policistov in vojske, ki smo jo danes videli, do avtobusov, oziroma peš do livarne, do prostora v livarni, kjer ni nič od tega, kar je tudi en svetnik predlagal in bi bilo za ljudi dostojno. In potem seveda tam nekaj čakajo ali se odpravijo na avtobus in potem spet tako naprej. To za mene ni normalno in ustrezno. Ustrezno bi bilo, da če mi moramo sprejeti vlakovno kompozicijo takšno kot pride, da bi se lahko naša spoštovana ministrica za notranje zadeve dogovorila za avstrijsko seveda tako, zaradi beguncov in zaradi vseh logističnih problemov sprejeme tudi na oni strani. Zakaj pa potem mi v celoti sprejmemo? Zakaj tudi mi nimamo omejeno na 6 vagonov? Ker smo nesposobni očitno se dogovoriti s hrvaško stranjo in ne mi govoriti, da so to normalne zadeve pri usmerjenju beguncov. Niso, spoštovani gospod Zorčič, to niso. In če vi mislite, da so prisotnost oborožene vojske v Dobovi in v krajevni skupnosti tu, da so policisti, hvala Bogu, morajo biti. Torej, samo zaradi tega, ker pač enostavno ne moremo zagotavljati tega, kar bi bilo za to občino najbolje. Zbraj, da se čim prej seveda te, ki pridejo, odpravijo po postopku seveda naprej. In to ni ustrezno in jaz ne morem tega sklepa župan podpreti. Je pa res, da hvala Bogu, zaradi policije in vojske je občina varna in krajani in turisti so tu varni. To pa ja. Ne? Pol pa tako formulirajte sklep, ne pa tako kot ste ga. Zdaj sem Igor Zorčič. Vse bo. Na koncu. Počas. Gledajte, kolega Vizjak. Najprej smo ugotavljali, kako policija vse dobro dela. Deležni so bili pohvali, zdaj pa hočete povedati, da je vse skupaj. In ste tudi povedali, da je vse skupaj improvizacija, da je vse skupaj improliga in ne vem kaj podobnega. Gledajte, to, kar smo mi predlagali, da ugotavljamo, da je, se pravi, da je urejeno, to ne pomeni, da se ni možno karkoli izboljšati. In mi bomo te vaše sklepe, ki so samo izboljšava, jih bomo tudi podprli. Mi smo tudi za to, da je samo 3000 ljudi. Jaz upam, da bo potem to tako ostalo. Ampak hoče vam povedati to, urejeno, ne morete reči, da ni urejeno. Lepo vas prosim, vozite se tle peš, lahko hodite
Po podobovi pa bote rekli, da ni urejeno. Seveda je urejeno. Je pa prostor, da se seveda zadeve tudi izboljšajo in zato smo napovedali, da bomo podprli in sklepe, ki jih je župan predlagal, čeprav jih je že pol izvršenih, pa je tudi na nek način vse skupaj, bom rekel, pretirano. Zaradi tega, ker so že izvršeni. Podprli bomo pa tudi ti svaš sklepi pravi, da se zazevamo za to, da jih je čim manj, da se čim več popisuje druge. In sporočilo, ki ga dajemo je, ali so preset razmere varne ali niso. Zdaj vi pravite, da niso, da je neurejeno, da je vojska, mi pa pravimo, da so. In da moramo takšno sporočilo dati javnosti, turistom in kupcem. Jaz mislim, da je to prioriteta. Hvala. Hvala. Čeponik. Vesel. Laže, no, tle le gore. Vesel vrede, vse bo mesto. Pite, delno dek pa Jože. Lep pozdrav vsem, jaz bom čisto kratek. Danes bi lahko povzel izlaganje večine za eno rdečo nitjo, ki pravi vse, kar je v naši moči. Vsi tisti, ki so tvorno sodelovali v reševanju te težave, ki se je nismo zmislili in ki se jo nismo želeli, ampak je dejstvo, da je tukaj, so naredili vse, kar je v njihovi moči in nekako uredili zadeve v okviru razpoložljivih sredstev. In danes je tudi v naši moči, da pošljemo signal, ki je bil premalokrat slišan. Žal, mogoče zaradi nespretnosti, včasih pa tudi se mi zdi z namensko ustvarjanjem izrednih razmer. Se pravi, eno so naše pobožne želje, drugo pa so dejstva. In če bo dejstvo, da se nam bo zgodilo 10, 20, 30 tisoč ljudi, potem se bomo mogli z njim soočiti. Predvsem z dobro voljo, tudi z iznajdljivostjo in potrpljenjem. Kar pomeni, če danes podpremo ta sklep, smo pokazali dobro voljo, ker smo videli, da kolikor smo se zadeve lotili drugače, so se zakomplicirale. Samo še en dokaz. Kakor hitro smo z ljudmi začeli ravnati človeško in zagotovili eno dostojanstvo, ni bilo več težav. Tako da, dejmo podpre. Hvala. Sam nekaj desi, no. Zdaj dejansko, gospod Dirnbek, negirate s prvim sklepom SMC-ja tudi svojega zadnjega, ne? Ker če so stvari urejene, potem tudi ni treba zadnjega sklepa, da treba še ljudem zagotoviti boljše pogoje begoncev. Ja, definitivno, jaz še vedno strajam in mislim, da migrantski tok na občini Brežice, da so razmere na občini Brežice varne, tako za občane, kot za turiste in druge obiskovalce. Da je pa zdaj stvari, da so pa vse urejene, pa niso, ker to se pa res brez veze, da se slepimo in gre na nek način za željo ustvar stisko, da je vse v redu in da več ni treba vremena stvarjati. Potem tudi jaz mislim, da ne bi verjetno Aljoša predlagal sklepa, da država za begunce zagotovi človeško vredne pogoje, kar dejansko v tem begunskem centru niso. In tudi te stvari, ki reče, če bi bile normalno urejene stvari v občini v Dobovi, danes v begunskem centru na Livarni ne bi rabil niti enega človeka. In bi bilo to najbolj enostavno za humanitarce, za policijo in vse. Ker bi vsi, ki bi prišli v Brežice, bi bili tam registrirani, bi šli na vlak dalje in bi se stvar rešili. In to bi bile idealne stvari. In zato jaz mislim, da danes govoriti, da je vse urejeno, ni. In ne bi bilo treba imeti zaprte ceste tam, še ne bi bilo marsikaj, ker bi enostavno, zlahkega, vsi ti begunci bili tam popisani, šli na drug vlak in naprej. In jaz mislim, da to je na nek način bilo, oziroma si želimo sami sebi zatiskati oči, kar pa seveda, jaz vem, da določeni ljudje pač ste vladni, ne, in morate zagovarjati vlado, nekateri se obnašate kot odvetniki vlade, ampak bodimo realni in dejmo stop in povejati, da so stvari varne in dobre, ampak treba pa še narediti več. To, da se pa ni improviziralo, mi pa nema nebene rekel, če smo mi begunske centre sproti postavljali, ko so begunci še čakali na meji, te stvari niso bile načrtovane, te stvari so bile res improvizacije. Hvala Bogu, policiji, civilni zaščiti, prostovoljcem vsem, ker smo delali z maksimalnim naporom, da smo sproti improvizirali, da smo iskali sploh lokacije, kam dati begunce. Gospod, vi ste želeli še nekaj reči prej? Ja, ne zaradi drugega, ampak jaz se nas želim spuščati v to razpravo o tem sklepih in podobnih stvarih. Mislim pa, da je moja dožnost, da opozorim, da je v bistvu vlada Republike Slovenije v bistvu 22. 10.
ugotovila za sklepom, da so nastopila posebne razmere na področju zagotavljanja železniškega prometa. Nanizala je par ukrepov, povedala je tudi, kako se bo stroške v bistvu vračalo, zvezi se navodilom za povračilo stroškov nastali kot posledica migrantskega toka. Povedala je, kaj in kako je v bistvu v primeru potrebe, da se zapirate posamezne vlake oziroma mednarodne povezave oziroma tudi notranji potniški promet. Ugotavljam, da do tega ni prišlo, saj kar se tiče notranje potniškega prometa za mednarodni, pa verjetno sami veste, da je bilo v soboto odprto, ker se pač razmere pač normalizirajo. Skratka, zadeva je pod kontrolo, je nadzorovana, je usmerjena in jaz tukaj ne vidim nobenih težav. Lahko bi vam tudi naštel seznam prednostih prevoznih storitev v železniškem prometu. Tudi to smo ocenili, ugotovili, kakšne bi nastale škodljive posledice, recimo, če ne zadobavljamo za Volkswagen in tako naprej. Skratka, zadeve so resnično preproučene. Zdaj, moram pa reči, da pa lepo prosim, da nam popuste te stvari, kar se tiče dogovora z Avstrijci. Nam, tistim, ki se v bistvu ukvarjamo za operativo, zato ker zgodba se včasih neha že s tem, ko imamo v bistvu ponekod na neki železniški postaji peron za 8 vagonov, na drugi peron za več, na tretji, kot je recimo taki vozi v Avstriji, pa za 6. Ne? In te stvari je pač treba uskladiti. In ta koordinacija, mislim, da se odlično poteka, da dobro te stvari razvozimo, skoordiniramo. Mislim, da ste se tudi danes z med obiskom prepričali, konec konca je bil center tukaj pri vas prazen. Verjetno zaradi tega, ker je nekdo opravil svoje delo. Dobro, hvala lepa. Zdaj jaz spiram razpravo z vezi, da lahko gremo samo še na obrazložitve. Zdaj sklepo imamo, a še li još ro... A ja, pa pita, prvo, še dva sta še, ja pa dan. Dobar večer sem. Na kratko, župan, predlagam, da umirite zadevo in da šefi svetniških skupin se usedijo pa pripravijo sklepe tako, da bojo sprejemljivi in da jih bomo podprli. Seveda z pomočjo župana. Jaz se v vsakem primeru strinjam, da stvari niso tekle, da sedaj tečejo približno tako, kot bi morale za begunci v brežiški občini, da pa bodo jutri lahko zopet neobvladljive iz, tako iz realnih težav, ki bodo nastale, kot stališča, da imamo mi tudi omejene resurse. Zgodba se je začela na obrežju in na obrežje se bo vrnila enkrat. Gotovo. Ker železnica pač funkcionira tako, kot funkcionira. In pripravljajo vse, če ste gledali kaj, tudi koridori preko Bosne. Šlo bo zopet ali čez Belo krajino, ali čez Posavje. Tako da, kar nas čaka, če so ti programi končno v Sloveniji pripravljeni boljše, kot so bili na začetku, ne, potem sem vesel. Zato opravljeno delo, pa, ki je bilo sedaj v zadnjem času, pa v vsakem primeru lahko rečemo vsem, ki so sodelovali ali ki smo sodelovali, da je bilo delo opravljeno dobro, kar je župan tudi večkrat poudaril, da ni prišlo do poškodb večjih, tako naših ljudi, tako občanov in beguncev. Tako da mislim, da je v tem delu delo opravljeno dobro, se pa bojim, da v nadaljevanju nismo pripravljeni za to, kar nas še čaka, če gledamo samo, koliko ljudi se giblje od Makedonije do Hrvaške. Jaša. Čist na hitro, jaz bi sam rekel, da moj sklep pa ta sklep, ki ga jaz sem se predlagal, nista v nasprotju, jaz pač govorim o situaciji v zbirnem ali pa begunskem centru, oni pa govorijo o situaciji na terenu in sporočilo, ki ga bomo dali pač javnosti. Hvala. Ja, ampak dejansko oni govorijo, da so stvari urejene, vi pa radite, da še treba nekaj vidi. Ampak vredo, gledajte, jaz bom pošteval, resno bom pošteval predlog prejšnjega in bom vzel 5 minut,
pauze in bi res bilo fino, če bi dali eno skupno sporočilo enkrat soglasno tem občinskim svetom. Zdaj, prosim, glasujemo o sklepih, ki so bili imenovani skupaj z dopolnitvijo sklepa iz razprave Andreja Vizjaka. Drugič, glasujemo o sklepu SMC-ja, ki smo se dogovorili, da bomo na mesto besede urejeno, da je občinski svet občine Brežice zagotavlja, da je usmerjen begunski migrantski otok na območju občine Brežice nadzorovano in se razmerje na območju občine kot običajno varne, tako za občane kot turiste in druge obiskovalce. To je kompromisni predlog sklepa. Ne? Se strinjamo? To. In pa zadnji sklep je še, država naj za begunce zagotovi človeka vredne pogoje, bivanje in sicer vsaj bivanje z ogrevanjem v ogrevanem prostoru, zadosto število postelj, zadosto število stranišč, umivalnikov, tušev, tople vode in zadostna količina pijače in hrane. In pa še četrti sklep, občina Brežica zahteva, da se popis in prevoz migrantov, ki pride na območje občine Brežica, organizira tako, da v zbirnih centrih v naši občini bo sočasno več kot 3000 migrantov. V redu, jaz bi dal to vse na glasovanje in jaz mislim, da vse te sklepe tudi podpiram in je prav, da jih podpremo. Pa gremo po vrsti. Prvo imamo prisotnost. Hvala in glasujemo najprej o sklepu številka 1 skupaj z dopolnitvijo 4. člena od Andreja Vizjaka. Glasno potrjeno. Tem sklep številka 2, to je predlagal SMC, občinski svet občine Brežice ugotavlja, da je usmerjen begunskega migrantskega toka na območju občine Brežice nadzorovano in se razmerja na območju občine kot običajno varne, tako za občane kot za tudi turiste in druge obiskovalce. Prosim, da sujemo o tem. Ugotavljam, da tudi to soglasno potrjeno. Tretji sklep, ki ga je predlagal IDS, mislim, da smo ga že prej prebrali, glasujemo o njem. Ugotavljam, da je tudi ta sklep sprejet, s tem, da hvala, dva nista o tem glasovala. 25 držav in pa še četrti sklep občina Brežica zahteva, da se ob odhodu migrantov iz stopne točke na železnički postaji do zagotovi, ne, kar. Aha. Da se popis in prevoz migrantov, ki pridejo na območje občine Brežice, razvira tako, da v zbirnih centrih v naši občini ne bo sočasno več kot 3000 migrantov. Prosim še. Tudi to je soglasno potrjeno. Hvala lepa. S tem smo seveda dokazali, da bomo poskušali z temi sklepi predvsem doseči to, da se bo stanje popolnoma normaliziralo in da bo dejansko, jaz upam, ta begunska kriza manj boleča tako za begunce kot za naše občane. Hvala vsem in želim naprej še dobrodaj. Vse smo glasovali. Vse je potrjeno, vsi sklepi.